Prvo pozdravljeni v novi oddaji, oddaji Centra Ogol, center današnje oddaje. Lep pozdrav, Mustafa Nukić. Lep pozdrav. Hvala ti, da si se odzval, da smo se vmes malo počakala, pripravila oddajo. Včeraj je bila ena tekma, ne? Tako je. Si zabijal s klopi. Ja, s klopi, tako da, super. Odličen, lep dogodek. No. V pokalu ste napredovali, v ligi ste prvi, klima je dobra. Moram reči, da je trenutno res odlično, upam, da bo tako še naprej. Ja, okay. Jaz bi tu vseeno še prvo pozval vse gledalce in poslušalce, da bi se naš podcast iz Centra Ogol še malce bolj uveljavil, bi prosil na nek način, da če vam je oddaja všeč, da jo delite z drugimi, da nas komentirate predvsem na Appleovih vsebinah, pa tudi na YouTubeu, da postavite tudi kako vprašanje, v glavnem, da poskušamo to našo skupnost še malce bolj razširiti. Hkrati bi se absolutno tokrat zahvalil tudi Verovškovi, ki tukaj danes snemamo, se pravi Porsche Verovškova, Verovškova ulica 78, tisti, ki vas zanima, Kupra. Kupra je podpisala tudi z Olimpijo, zdaj z vami pogodbo, ne? Ja, mislim, da ja, tako da jaz upam, da bom jaz tudi kmalo vozil. Enega tega lepoca. Eno Kupro. Ja, v zadnji sem videl, da si že ogledoval, ne, ko so nalepke gor od Olimpije. Ne. Se rekel, ja, ta je moj. Ne. Ja, upil sem, da je en moj. Ne. Ja, okay. Tu zraven najo je Kupra Born, električno avto. Pred oddajo smo govorila, si rekel, tega bi kar jaz odpeljal, ne. Tam si že prej tudi enemu rekel, ti je všeč. Ne, meni je fenomenalen. Na splošno se mi zdijo te električne avti zanimivi za to prihodnost in mislim, da je zelo lepo avtomobil. No. Pa te nič ne skrbi glede teh dometov, tako ko se ves čas pogovarjamo. Jaz vozim električne avto, ne, tako da na tej platformi, bom tako rekel, te ni strah čas polnjenja, dometi in tako naprej. Mah, niti ne. Moram reči, da kakor sem se malo pozanimal, so njihovi dometi že dokaj visoki, tako da mislim, da ni nobenega problema. Ne. Ta sta veliko baterijo že ima tudi do 520, ne? Tako da jaz lahko rečem, da sem na avtocesti z to baterijo naredil dobrih 330 km, pa mi je še kar nekaj ostalo. Ne? Glede polnjenja pa tudi lahko povem, da to na 100 km, za 100 km dometa, ne, se že napolni v dobrih 8 minutah, tako da tudi električni avti grejo zelo naprej, je pa tale res tudi zelo prijetno naložena, veliko asistenčnih zadev ima in tako naprej. Je pa še ena zadeva, ne, ko smo se pogovarjali mi, da bomo snemali tu, nogomet danes gre predvsem v hitrost, se tu zelo razvija. Ne. Kak ti doživljaš ta trend, da je vse hitrej? Glede na to, da nisi več v tistem začetnem nogometnem trendu. Pa, moram reči, da se nogomet sigurno spreminja. No. Zdaj, odvisno je tudi, v kakšni ekipi igraš, odvisno tudi, v kakšnem sistemu goji trener, ampak moram reči, da pri nas trenutno naš stil igre, moram reči, da še ni mogoče tako direkten, kot je mogoče v tujini. Mi predvsem delamo bolj na posesti, na kontroliranju tekme. Ne maramo toliko veliko tranzicij, tako da sem pa bil sigurno v ekipi Bravo, kjer je pa ogromen bilo te tranzicije, ogromen tega utekanja v prostor, tako da je tam večinoma baziral na temu. Predvsej manj je bilo kontrole, to se pravi igri, tako da se pravim, odvisno v kakršni ekipi igraš, odvisno kaj trener zahteva. Je pa sigurno svetovni trend, vsi, ki gledamo Liverpool, Bayern, smo navdušeni nad, vsak si želi gledati ta nogomet, no, tako da mislim, da je to sigurno ena dobra stvar. No. Ja, to sem hotel reči, ne, tudi tale, tule za nama, ne, ima pospešek od nič do 100, kljub temu, da ima skoraj 2 tone, 6,5, ne, 6,6, tako da lepo skoč, ne, je zelo divje. No. Ok, dajma midva mogoče iti v tist del, tvoja nogometna zgodba je meni pač zelo zanimiva, jaz vmes sva se celo srečala ene parkrat na igrišču, ti ne veš, da sem jaz bil trener v Celju, ne, ko si ti igral za svoj matični klub, ne, pri kadetih sem jaz bil, generacija Rajko Rep. Ok, se spomnim, ja.
Da, je bilo zanimivo vedno z vami. Ja. Vedno je bilo zanimivo. Ne? Ja, ja. Ja, okay. Mene bi se mogel spomniti, predvsem potem, ko se skozi dere. To ti lahko tudi tule Isak, ko je za mešalko ne, pove, da to je bilo galama, ker sem bil njegov trener tudi. Ne? Aha. Sem pa šel pogledati, ne, da to leto ste vi bili malce slabši kot kadeti. Ne? Ampak, ja. Okay. V glavnem pa ugotoviš, da smo se že srečevali, da smo se križali, no? To sem predvsem hotel reči. Ampak tvoja zgodba se pa ni začela v Sloveniji, ne? Ne. Jaz sem rojen v enem mestecu v Bosni, to se pravi Vlasenica. Lih v teh časih, ki pa se tam začela vojna, ne? In, Zdaj, ti si generacija 90, tisti, ki so malo mlajši, ko bojo poslušali, ne, da je ja. 91 Tako. Je prišlo do vojne. Ne? Jaz sem rojen decembra, to se pravi na koncu leta 90. In se pravim, takrat je bilo to zelo turbulentno obdobje za celotno mojo družino. Tudi to območje tam je bilo zelo prizadeto zaradi te vojne, celotna moja družina. In moja mama je skupaj z mano zbežala prvo v Zagreb, potem pa v Višnjo goro, potem smo se nastanili v begunski center na Vič. Oče je kasneje prišel po nekih pol leta, ne za nami. Tako da moram reči, da je bilo to sigurno zelo težko obdobje za mojo družino. Kasneje, se pravim, smo se pač ustalili v Ljubljani, v begunskem centru, kjer sem bil begunc do nekega svojega, mislim, da je bil 6. razred osnovne šole. To se pravi, to je 13 let, če se ne motam. Ja. Tako dolgo si, tako, ste tam živeli, kaj? Ja, živeli smo v barakarskem naselju, kjer smo bili v nekem balončku, ko bi rekel, tam so živeli fantje in oziroma ogromno družin z isto situacijo, kot kar mi. Tako da ja, in potem se je to ukinalo, tudi mi smo, takrat sem jaz v 6. razredu, tudi smo dobili državljanstvo Slovenije, potem smo pa pač se to zaprli in smo pač šli naprej. Jaz sem ostal v zvest Viču, ostal sem Vičan, tako da. Če pa starša sta že v tem obdobju poiskala si tu službo, sta ne, delala, ne. Je bil zakonski problem? Kot kaj, status begunca nisi smel biti aha, zaposlen. Okay. To se pravi in starši so bili, tako kaj jaz, to se pravi edin, da sem jaz obiskoval šolo, vse, država Slovenija nam je res nudila vse, to se pravi, vse ugodnosti, če lahko tako rečem, so nas prejeli, dali nam streho nad glavo, šolanje omogočali. Edin, kot te otroci nismo imeli nekega vrtca, sicer so nam formirali nek vrtec, kjer smo bili samo mi v tem vrtcu, ampak potem, ko se je šola začela, smo potem šli v šolo normalno, tako kot vsi ostali. Pa se kaj spomneš tega obdobja? Absolutno. Koliko si imel pa ti pol težav, rečemo, z jezikom, ker predvidevam, da v begunskem centru ste vi verjetno večinoma ja. Govorili. V bistvu, ta begunski center je bil dosti ogroman, ne? Tukaj je živelo ogromen otrok, ogromen družin, to je bilo res veliko naselje, če ko lahko tako rečem. In smo živeli v nekem mehurčku, jaz sem se družil z fanti, ki so imeli podobno usodo, tako kar jaz. In dejansko nisem imel nobenega stika z pač Slovenijo, z slovenskimi fanti. Naš največji stik je bil takrat, ko sem šel starši mogoče v trgovino, kakšno ali pa lahko rečem, da je bilo ogromno nekih nevladnih organizacij, ki so nas tudi mogoče poskušali asimilirati v družbo, pa so nas pravili na gledališke predstave in na take prireditve. Tako da tam sem dobil nek stik. Ne. Ampak potem, ko sem pa šel v prvi razred, je bil pa res kulturni šok in moram reči, da je bilo kar zanimivo. Pa kaj se te v tem obdobju najbolj spomneš? Pa? Kaj ti je tok drugačen ti bil jezik? Je. Ali kaj? Ne jezik, v bistvu so mi bili ljudje drugačni, otroci. A veste, mi smo, lahko rečem, da smo imeli zelo omejene možnosti. Mi nismo imeli, sicer so se moji starši zelo trudili, da bi mi vse omogočili, ampak verjetno ni bilo vse v njihovi domeni. A ne? Ogromno enih zadev, ker so se zdeli tem fantom normalne, so bile meni pač nek luksus oziroma nisem dojel, da to je sploh možno. In predvsem jezik, jaz sem imel največ težav s porazumevanjem. A ne? Prvi razred dejansko jaz nisem znal nič slovensko. In ogromno je bilo, a veste, otroci, se otroci ne vejo. Ogromno je bilo tudi nekih
mislim, provokacij oziroma nekih zadev, ki so name slabo vplivali in kot otrok, če se ne znaš braniti jezikom, se braniš na druge načine. A ne? In, tako da lahko rečem, da sem imel sigurno težav v prvem razredu, ne? Drugem, dokler nisem se naučil jezika in dokler se nisem pač vklopil v družbo. Je pa bil zame to res velik kulturni šok. A kak si se ti spopadal, tako da si se odmikal ali da si pač iskal žogo pa da si se nekje drge spajtal? Oziroma, lahko rečem, da sem že takrat igral nogomet in zame je bil nogomet, mi fanti oziroma otroci, tam smo imeli samo fuzbal, košarko. Zdaj, prosim, ko te prekinjam, ne, ampak tam v centru vi verjetno niste imeli nekega luksuza, se pravi, to so tiste minimalni standardi za to. Imeli smo nogometno igrišče, betonsko, to smo to reči, in kar pomeni, železne gole, ja. Tako da jih nismo mogli uničati, noben jih ni mogel uničati in dejansko smo preživeli. Ker jaz se malo tega begunskega centra iz Velenja spomnim, ne, ta, v tem obdobju, ne, jaz sem pač sem malo starejši kot ti. Ne. Pa moram reči, da je bilo kar tako, se te dotakne, ne, pač ugotoviš, da ni to kar tako, se pravi, pustiti nekje hišo, vzeti tist, kar je najnujnejše, pa se nekam preseliti in v bistvu čakaš, da bo država uredila stvari, pač zato sprašujem, ne, ka, verjetno te to nekako zaznamuje, pa tudi verjetno kasneje spoštuješ absolutno stvari na nekem drugem nivoju. Ne? Ja, lahko rečem, da tudi doživiš nekatere druge stvari, mogoče, ki jih tvoji vrstniki takrat v prvem drugem zredu niso doživela. Ne? In, se pravim, jaz sem to reševal na tak način, da sem se pač mogoče na kakšen trenutek tudi nepravilno odreagiral, ne? Ampak ti kot otrok se ne znaš braniti, a ne? Tvoje, če se ne znaš z jezikom braniti, kako se boš branil. Ne? In, se pravim, jaz sem včasih tudi nepravilno reagiral. Ampak to pomeni, da si se kaj stepal. Ja, absolutno, veliko krat. In, se to nič ni narobe. Ne? To ja. Zdaj ravno ugotavljamo, da otroci danes sploh ne znajo več jeze pokazati. Ne? No, jaz sem jo pokazal. Verjetno tudi malo v frustracijah absolutno, včasih. Ne? Absolutno. Zdaj, ko pogledam nazaj, ampak mislim, da me ne bo ljudje narobe, nisem nič narobe odreagiral, ampak to je bil edini način, ki sem ga jaz lahko pokazal. Ne? Ker lahko bi se pa odmaknil za prvo vas in bi pač verjetno večjo škodo sam sebi naredil. Ne? Tako pa, ko sem osvojil neke osnovne zadeve, sem potem to reševal na precej bolj eleganten način in sem pa vedno se mogel dokazati, a veste, jaz sem v šoli bil vedno med boljšimi, sem imel vedno najboljše ocene, tako da iskal sem nek način, da se dokažem, da sem vse na enak njim, to se pravi, da nisem nič drugačen in zato se pravi mi ostalo to, da sem se zmeri mogel za vse, kar sem dosegel, maksimalno boriti in tako je bilo, ne. Dej sam nekaj se zmenil, prosim, ne mi vikati. Če smo se prej po telefonu tikali, sem vas zdaj tudi prosil. Ajde, zdaj sem ugotivil, koliko sem star pa si začel. No dobro, ja, nisi toliko star. Ja, le, glede na to, da sem tvoja generacija treniral nekaj imam že za sabo. Ok, jaz bi tu v bistvu tako vprašal, se pravi, kdaj si pa ti se potem aktivno vključil v nek nogomet, se pravi, kater je tvoj matični klub, kak si prišel do kluba, sploh glede na to, da ste vse imeli neke omejitve vi kot begunci. Takrat, moj oče je videl, da jaz zelo rad igram nogomet. Sicer on ni bil nogometaš, ampak je pač bil nogometni navdušenec, je poznal vse igralce, ekipe, pač bil je tak, da je rad gledal nogomet, ni ga pa nikoli kaj aktivno igral. In je videl, da jaz pač uživam v nogometu in enkrat je pač se spomnim, me je poslal na trening z sinom od njegovega prijatelja. In jaz se spomnim ta dan, jaz sem začel nogomet na nogometnem klubu Svoboda. Jaz se spomnim, da sem bil tako navdušen, jaz sem tekel do treninga. Kolesa še nisem imel takrat, ta fant je imel kolo, jaz sem ob njegovem kolesu tekel do treninga. Jaz se to spomnim, kada je bilo včeri. Koliko si bil pa star ti takrat? Mislim, da sem bil zelo mlad. Zdaj ne moram, prvi, drugi razred lahko rečem, da sem bil. Bolj drugi, no? Ker takrat je bila še ta otroška nogometna šola je bila, to se pravi, jaz sem prva generacija otroške nogometne šole v Ljubljani in zanimivo, da ta trener, ki je bil moj prvi trener, je bil Danilo Lukner, on je pa tudi eden od ustanovitelj in on je bil moj prvi trener in
predvsem mi je ostalo v spominu to, da ko sem prišel na prvi trening na Svobodo, ni bilo spoh moje selekcije. In nas je bilo par fantov, ki smo pač bili res mlajši od vseh, ampak so nas vseeno vzeli, ker so pač videli, da si želimo trenirati in so nam pač pomagali, tako da moj prvi trener in moj matični klub Danilo Lukner in NK Svoboda. Okay. Kako si zdaj ti, rečemo, potem menedžeral? Koliko si imel ti sploh daleč, do, glede na to, da si rekel, da si tekel? Ma to je bilo dosti blizu, no. To ni bilo precej daleč. Ni bilo problema? Ne. Aha, okay. Kasneje sem jaz to, pač potem je bila neka družba fantov, kateri so bili iz istega okolja, ne, in smo potem skupaj s kolesi vsak dan, oziroma ko smo imeli treninge, s kolesi na treninge in to je bilo res čudovito otroštvo. No. Aha, okay. V glavnem šola je pol tep stekla, kasneje ni bilo več težav. Ne, šola je bila super. Tako da si fural in šolo in nogomet. So starši dosti pritiskali, da more šola biti narejena? Absolutno. Moram reči, da od prvega dneva moji starši, šola je bila zmer številka ena. A te lahko vprašam, kaj so tvoji starši po poklicu, kaj so prej delali? Ja, moj oče je električar. To se mama je pa medicinska sestra. Aha, okay. Tako da oba sta bila dost mlada, pač, ko sta mene imela in sta bila glih v začetku svojih pač, teh življenjskih odločitev in vseh in potem ta šok, ko se je zgodil, tako da sta šele kasneje začela opravljati svoje delo v Sloveniji. Ne? Okay. Zdaj, če mi dva malo te mlajše selekcije, malo bova preskočila, ali je kakšna posebna zgodba od teh U9, 11, 13? Pa se pravim, jaz sem bil večinoma na nogometnem klubu Svoboda, tam sem začel, tam sem pa celo rečem, da sem se ogromno naučil. Kasneje mogoče edin ta prestop, ko sem šel na Olimpijo, pred 12 letih sem šel v Olimpijo. Kako se je pa ta prestop pol zgodil, no? Ker glede na to, da za kadete si potem vse en igral za Svobodo. Ne? Ja, ma, takrat je bil trener pokojni Roman Benges in on je pač, takrat sem jaz verjetno kazal nek talent ne, na Svobodi in je bil nek stik, ne, da bi pač prišel na Olimpijo. Moji starši so bili tako malo zadržani, ker Olimpija je bila vse en za Bežigradom, ne, jaz pač, meni je bil v Naviču precej bliže Svoboda, tako da so bili oni bolj tako previdni, jaz sem si pa želel. Sem si želel, tako da... Vedno si želel Olimpijo. Ja, vedno. In pač niso mi hotel tega sigurno skrajšati, oziroma niso me hotel s tem mogoče demotivirati nogometno in so mi omogočali, da se pač udeležim. Tako da sem šel na Olimpijo, nažalost je potem Olimpija propadla, ne, oziroma se ugasala in jaz sem se pač... Najbolj logična poteza mi je bila, glede na to, da je bila takrat Svoboda dost visoko, tudi drugo ligo člansko so igrali. Ja, druga članska, pa prva, kadeti, mladinci, prva ne, liga. Zanimivo, da vsi moji soigralci večinoma so šli na Faktor, aha. Jaz pa še en sva šla pa samo na Svobodo. Tako da, potem pa pač na Svobodi in potem Interblok in to je to. Faktor je tak, današnji Interblok, tako, ja. da to povemo. Ne. To, ja. Začetek je bil pa Ježica. Ne. Tako, ja. Tako da si se na koncu si tudi tja pristal kasneje v karieri. Na koncu je bilo, jaz sem pač igral na Svobodi in potem tisto sezono moram reči, da prvo leto mladinsko sem bil zelo, moram reči, da mogoče moja najboljša sezona v teh mlajših kategorijah. Sem tudi postal reprezentant ne, na Svobodi in takrat je v Interblok delo res ekipo, to mladinsko in je bila res neverjetna ekipa. No. In, takrat se mi je edin ta zgodila ta poškodba križnih ligamentov in se je malo nogomet ustavil. No. Ja, sej, do tega bi še prišel, ne, ampak bi to kadetsko pa mladinsko ligo, ne, bi vsem, koliko je te bil, rečemo, preskok iz ne vem, selekcije U15 potem v kadetsko ekipo, glede na to, da to, kar si ti prej omenil, ne, ti si decembrski otrok. Ne. Zdaj, decembrski otroci ste fizično vsem kasneje se razvijate, to smo tudi trenerji velikrat gledali, ne, tako po igrišču, ne, pa smo se hecali, ne, daj poiščemo, kjeri so oktober, november, december, pa kjeri so januar, februar, marc. Ne. Ja. In se vidi, pač to je tako, po 10 cm razlike, pa 6-7 kil. Ne. A si ti bil tudi, si biološko kaj hitreje se rastel, ali si bil tudi med bolj drobnimi fanti? Moram reči, da do 8. razreda osnovne šole sem bil med manjšimi, potem pa v prvem letniku, drugem sem pa
res na hitro zrastel, ampak precej. In takrat sem čutil mogoče največji padec v nogometu, to se pravi starejših dečkov v kadete, ker dejansko moje telo, nisem mogel kontrolirati svojega telesa, ker sem hitro zrastel, mišično se pa nisem dosti dobro razvil in sem kar zamujal. No. In potem sem rabil leto, dve, da sem pač se mogoče malo bolj učvrstil in potem dejansko šele prvo leto mladincev sem lahko najboljše igre kazal. Ampak ja, za mene je bil siguran ta rast nagla je bila siguran problema ne, v tem trenutku, ker nisem uspel pač mišično. Tudi takrat se ni tako treniral, kot danes, no, tako da iskreno. Tako da je bilo precej druge. Se nogomet se en malo razvija. Ne? Absolutno. Ampak ne, meni je pač res fascinantno, ne, kot tisti otroc, ko zrast, kaj meni se je isto zgodilo, ne, da v enem letu zrasteš, ne, 12, 13, 14 cm, ne, je vedno tako prvo ko zraste, potem se še pa vsa ostala muskulatura, vezno, ja. Pač vezno tkivo in vse, kar je zraven, v bistvu prilagaja, ne. Kar pa pomeni tudi, da če ti mišica, mislim, noga zraste za pol centimetra, ne, se mora celotna koordinacija prilagajati, ne, in se praktično nove določene stvari učiš, ne. Ne, jaz se spomnim, mene so precej bolela, recimo gležnji so me boleli in kolena, ker sem pač naglo zrastel in sem imel kar težave, no. Ja, ja. Sej, ker to je pač to, ne, prvo kost, mišica je še vedno isto dolga, se tako še ni prilagodila, ne, in tu je kar problem, se pa pri kadetih mladincih že zelo intenzivno začne trenirati, ne. Si pa pri mladincih v tem v prvi sezoni si zabil malo manj pač podatkov, tudi ne, kar 13 komadov, tako da si bil strelsko razpoložen. Predvsem v drugem delu, v prvem delu sploh nisem igral, mislim, da sem to večinoma, predvsem manj sem igral v prvem delu. Ampak takoj, ko daš več kot 10 golov v neki mladinski ligi, vem, da je že zelo lepa številka, ne, a si ti vedno igral kot napadalc? Ne. Jaz moram reči, da sem igral večinoma, sem igral bolj za napadalcem oziroma včasih tudi na krilnih položajih. Ampak mešano, včasih so me tudi kakšni treneri dajali v špico, igral sem tudi zadnjega veznega, tako da res veliko pozicij sem zamenil. No. Kot otrok si kje najrajši igral? Pa kaj sem, to neko devetko, desetko. No. Ja. Da imaš malo več žogo, pa da si bliz gola. Ja, ja. Ni veliko obrambnih nalog. Ja. Kar se je potem pač kasneje sem pa pač videl, da tudi mogoče obrambne naloge mi grejo, no. Ampak se pravim, pri kakšnem drugem trenerju, na kakšni drugi poziciji, ne. Ja, pa si imel ti, kot rečemo kadet mladin, si imel dovolj obrambnih nalog, glede na to, da si v ofenzivi igral, ali si so to kasneje začeli trenerji zahtevati od tebe? Ker jaz se spomnim pač tudi rečemo, v reprezentancah, kjer sem deloval, ne, mislim, da tudi v teh generacijah 90, ampak smo se mogli mi dva malo zgrešiti, je dostkrat se nam zgodil, da je prišel igralec v reprezentanco, kjer v klubu ni imel veliko obrambnih nalog, zaradi tega, ker so vsi čakali, da bo pač ofenzivno to kreševal. Ne. Zdaj na nekem višjem nivoju, ne, moraš pa ti absolutno igrati v obe faze igre, tudi če si najboljši napadalec v Sloveniji. Ne. Res je. Pa jaz moram reči, da smo mi sigurno imeli deficit, predvsem pri teh taktičnih zadevah, ko smo bili v mlajših selekcijah. Zdaj, ko vidim, koliko dejansko pozornosti so deležni te mladi igralci, pa koliko se z njimi dela, lahko rečem, da sigurno smo mi iz tega vidika precej manj delali. No? Oziroma je bilo drugačno v tistih časih. Tako da, ja, mislim, da precej manj sem imel nekih obrambnih nalog kot napadalnih, absolutno. Mm. Pa rečemo si ti v tem obdobju kaj individualno delal, si kaj iskal svoje poti ali si imel koga, ki ti je pomagal? V bistvu nisem imel nobenega, ki bi mi pomagal. Jaz sem individualno treniral tako, da sem igral na mali nogomet, non-stop. Tako da, pa tudi treniral sem sam, recimo individualno, sem ostajal pred, to se pravi po treningih, časih tudi prej pršel na igrišče, ampak vse je bilo to nekako z žogo, vse je bilo to, ni bilo tukaj nekaj, da bi delal nekaj, ne vem, baj za moč oziroma karkoli. Nisi hodil teč vsak dan 10 km? Ne, ker pač nekako nisem imel niti vzorca, ki bi ga videl. Aha, okay. V klubu oziroma da bi mi kdo to pač povedal oziroma pokazal. Tako da jaz lahko rečem, da sem prvič začel delati nekako v fitnessu ali pa da sem malo delal vaj za moč, ker sem si kolen poškodval pred 18-19 letih. Zato rečem, da pač sigurno je precej drugač, ker mi smo vse žogo delali, nam je bilo samo to pomemben in zdaj pa, ko vidimo, je
podarek posod, na telesni pripravljenosti, na taktični. Zato rečem, da so bili precej drugačni časi in nimamo kaj. Svet gre naprej. Ja. Ok, zdaj, žal opažam to, kar si ti rekel, ne, da do, veliko krat se zgodi, rečemo, da igralec, ko prehaja iz mladincev v člane, se ponavadi tudi intenzivnost treninga poveča, tempo na treningu je večji, v glavnem tudi količinsko se ponavadi število treningov poveča in potem prije do takih težjih poškodb, ko si imel ti. V kjerem obdobju si se ti prvo poškodoval, če lahko to poveš, če se spomneš? Ja, to bilo neko pripravljalno obdobje? Ne, jaz sem se poškodoval dosti hitro, to sem bil drugo leto mladinc, izhodni mladinec. Takrat sem prvič prišel v stik z umetno travo. Aha, jaz nikoli nisem treniral do svojega 18. leta na umetni travi. Mi smo vse trenirali na, pač, na travi oziroma na pesku. tako da takrat je pač na Interbloku sem začel trenirati na umetni travi in moram reči, da je bilo takrat ogromno nas fantov, ki smo imeli to poškodbo. Mislim, da v naši selekciji 3-4, no, v istem letu. No. Tako da jaz mogoče delno tudi da tudi na umetno travo. Ja. Predvsem se kaže raziskave, da zelo velika težava nastaja pri menjavi podlag. Ne? No, ja. In da takrat ponavadi, ker je pač drug odziv podlage, potem tudi telo se mora na to prilagoditi in da zna pol prihajati. Bi se pa sam vrnil na tist, ki smo se povajali, ki si me vprašal glede treninga pri mojih mlajših selekcijah. Lahko pa rečem, da sigurno igralsko in glede znanja žogo in obvladanja žoge, lahko rečem pa, da je moja generacija precej bolj to obvladala, no? Ker se pravim, mi smo precej več nogomet igrali in na igriščih in na malo nogometnih in smo precej več že znali, ko smo prišli v klub. Zdaj, ko vidim mogoče kakšne fante, včasih se ustavam pa pogledam mlajše selekcije, dejansko jih učijo laufata, ne. Mi smo pa že mrske znalno, ko smo prišli v klub. Tako da verjetno je bilo mogoče iz tega vidika lažje, so nam pa manjkale druge stvari. Ne? Ja, sam ti nisi imel verjetno nikoli težavo postaviti dva kamna pa igrati ena ne, na ena. Ne. Dva na dva, tri na tri, ne. Kjer si se ti pač te svoje lastne vrline, kater dribling ti odgovarja, pač, a ti odgovarja, da je igral s tabo, pa ne vem tudi, kak je nasprotnik, ti pač sam per se razvijaš. Ne? Ja. To smo se tudi, ena oddaja pred tabo pride ven, ne? Z katerega kulturnega okolja prihaja igralc. Ne? V praktično vsi igralci, intervjuvani so bili reprezentanti, mogoče si bil celo ti tu zravno v anketi, če si jo spolnjeval. Ja. Doktor Križaj je delal to raziskavo, z njim smo delali oddajo. Je ravno to razlago, ne, da praktično vsi reprezentanti so zelo veliko poudarka dali na tem in se pravi veliko igranja v tem prostem času, ne, kjer pač ti čist nekaj svojega razvijaš danes. Je pa tudi problem, ne, da se mi zdi, otroci so res tist, kar si ti prej že malo nakazal, razvajeni, vsi bi želeli imeti gole, igrišča, tepih in ne vem kaj še vse, nas nikoli ni motlo. Ne. Skor niva, sam da je neki, pa dve palce ali dva kamna, pa tako dve je. Torbe, pa igramo. Ne. Tako je, tako je. Ja. Pa tudi žoga ni bila vedno žoga, ne. Ne, včasih ni bila. Je bilo tudi kaj drugega. Ogromno zvezkov smo strgali, pa oblepali se lotejkom. To sem zdaj hotel reči, točno to. Ne. In je tudi inovativnost naša, da se prišla do izraza. Ampak vse, ne, pač, ja, svet gre naprej in ti, ne vem, ko imaš neko svojo individualno tehniko razvito, ne, te potem se še z neko taktično informiranjost, pripravo, kondicijsko, absolutno tudi, jaz pogrešam predvsem mogoče tehniko določenih udarcev, ne, da bi se še malo pila kasneje, ne, pa razvijala, da lahko pač lepo napreduješ. No. Kak si se ti spopadil s poškodbo, mi reči? Kaj je to za enega 17-18 letnika pomeni? Ne, to je, kot ti zdravnik reče, ne, sine, operacija, ne vem, kdaj si prišel sploh na vrsto, ne, potem ja. Pa rehabilitacija 6-7 mesecev, ne. Kaj to po glavi se potem dogaja? To je bilo, mislim, to je se zgodilo, ta poškodba se je zgodila, če se namotam, enkrat septembra in jaz sem bil do takrat non-stop, to se pravi v reprezentanci, sem tudi dobil priložnost, sem igral, ne, in to je bilo glih leto, ko je bilo evropsko prvenstvo.
in se je igral, in jaz sem se poškodoval, ne vem, 2 meseca pred, če se ne motam, ne vem kako, vedno sem se poškodoval tik preden bi mogoče dobil priložnost za igrati in meni je bilo to, meni se je vse porušalo, ne, in so bili takrat drugi čas, jaz sem čakal 6 mesecev na diagnozo, ne. To je ta generacija, ki je v Mariboru igrala. Tako je, Rajko Rep pa in, ta, in ostali fantje. Rapnik je bil štoper, to se pravi, Rene Krhin in ostali. In, tako da, Berič je bil tudi takrat. Ne. In takrat sem jaz, vedno se nekako zanikaš, pa sej ni, pa sej ni. In takrat je bila tudi diagnoza postaviti, je bilo to projekt, ne, ker magnetna resonanca, takrat je bilo nam to predvsem manj dostopno. Ne. In jaz sem 6 mesecev čakal na diagnozo in tudi diagnoza, ki je prišla, jaz sem si takrat strgal izolirano zadnjo križno, kar je bilo res prava redkost. Večinoma, zelo, ja, večinoma so vse sprednje. Ne. Doktor mi je rekel, da je to možnost in da je izolirana samo zadnja 1:1000. Ne. Na 1000 poškodb. In tudi takrat v Sloveniji je bilo glede operiranje tega je bilo zelo tako, je bil zadržek. So mi rekli, jah, če boš učvrstil mišice, boš lahko igral. Jaz pa nisem mogel. Jaz sem čutil, da to ni to in sem iskal rešitev. In potem, ker me pač v Sloveniji niso hoteli operirati, oziroma so se izogibali, sem se jaz malo pozanimal, kaj lahko naredim. Ne? In jaz sem operiral koleno v Matuljih pri doktor Nemcu. To, je pa... to si sam se aktiviral? Sam. Ali si imel sam. Koga, ko ti je pomagal? Sam. Se pravi, si se odločil, da boš rešil problem? Ja. Oziroma, moram, tukaj mi oče pomagal, ja. To se pravi moja družina, on je malo tudi popraševal in nekako smo prišli do doktora Nemca, ki je bil dolgo časa doktor oziroma glavni doktor hrvaške nogometne reprezentance. Tako da sem šel k njemu in on mi je pač rekel, da jaz to moram narediti, če hočem igrati nogomet in me operiral in samo plašniško, to sem si sam zagotovil, to se pravi, družina mi je omogočila, mama in oče, da sem lahko še danes igram nogomet in sem operiral in moram reči, da od takrat pa do zdaj nimam nobenih težav, tako da, zgleda je dober naredil. Vse ok, ja. Trki. sem pa po tej operaciji ogromen delu. Tudi vzel sem si čas, nisem prehiteval, pač jaz sem se zavedel, da je to zame težka poškodba in nisem, bal sem se vnovične poškodbe, ker sem videl, da določeni fantje so hiteli, pa se jim je hitro ponovil. Tako da jaz sem takrat sigurno skoraj leto pa pol si vzel časa, ne, da sem se pozdravil. Ja, pol leta si itak že čakal, pa sama rehabilitacija. Ja, v tisti najbolj pomembni fazi za mladega nogometaša sem jaz nekako poniknil, mene ni bilo nikjera. Ne. Ampak ti si pol sen prestopil v prvo ligaša. Kak je to bilo? Jaz sem potem šel v, takrat je bila Ivančna Gorica druga liga. Če se ne motam, jaz sem šel iz Interbloka v Ivančno Gorico. Takrat so bile tiste dvojne registracije, ne, in me je Interblok... Ne, kaj gledam Interblok Celje. A je to bilo kasneje potem? Ne, manjka Ivančna Gorica vmes. Aha, okay. Ker je bila dvojna registracija, verjetno ni zabeležena. Ivančno imaš potem še enkrat? Še enkrat, 14, 15, ja, imam dvakrat. Okay. Se pravi, jaz sem bil na treningih Interbloka, potem je Interblok vzel nazaj, sem treniral z njim in me je poslal na dvojno registracijo. Takrat so bile dvojne možne. Ja, in jaz sem bil navdušen. Takrat je bila druga liga, za pač zame mladega igralca, jaz sem bil zelo vesel, sem rekel, druga liga, odlično. Ti si en redkih, ko so dan zadovoljati, ker danes je težko igralca zadovolji, da gre in je drugo liga. To je ogromna napaka. No. Jaz pravim, da takrat v mojih časih, ok, določeni so šli v prvo ekipo Interbloka, ampak da si šel v drugo ligo in da si igral, in jaz sem igral, je bilo res zelo dober. A ne? In sem igral in potem me je Interblok vzel nazaj. Takrat me je športni direktor Interbloka poklical, da sem zadovoljil in da pa če pridem nazaj na Interblok. Ne. Sem prišel, ampak nisem videl, da je tam zame prostor, ker pač so bili drugi igralci, nekako tudi nisem, videl sem, da nisem v njihovih. Pa tu si pa že bil bolj kot ne betoniran kot napadalec. So te gledali kot napadalce? Ja. Ja, okay. In nekako sem... Takrat pol rekel, da moram nekaj drugega in določeni ljudje so me poklicali, če bi prišel na probo v Celje. Ne? In sem šel na probo, trener je bil Romih, če se ne motam, a je Romih. Damjan Romih. Takrat sem bil tam na probi in sem zadovoljil probo,
Sicer nisem podpisal profesionalne pogodbe, sem bil kot amater tam, ne. So me vzeli, ampak tudi tam moram reči, da je bilo zelo težko, takrat je bila generacija. Takrat je bil Zoran Pavlović, je nekako igral z Roman Bezjak. On zadnji del, ko je Simon Rožman vzel v ekipo, ne? Mene Simon Rožman ni imel, ne. Mene je imel samo Romih takrat. Ne. In verjetno zatem je... Ja, zatem je potem, Simon, v zadnjem delu sezone. Škoda mogoče, če bi bil jaz, ki bi bil... To je zdaj spet diskutabilno, ja. Ne? Ampak takrat jaz nisem dobil priložnosti in... Sem bil tak, če nisem videl, da sem pač... Iščeš drugo sredino. Grem stran, ne, in sem je šel stran. Ker tu vidim, da v tem obdobju si kar dosti iskal klube, si kar dosti menjaval klube, ne. Kao vse se je dogajalo. No? Bil sem v precepu, če spoh igrati nogomet, iskreno. Ja. Nisem vedel, a bom igral, ali ne. Takrat sem tudi, to se pravi, končal sem gimnazijo, ne, in sem nameraval se napisati na fakulteto in sem se upisal na fakulteto in... Kjer v gimnaziju si delal? Aškrčev. Aškrčev v gimnaziju in sem se upisal na elektrotehniko, na faksa, ne, in sem pač razmišljal, kaj bom zdaj, bom igral nogomet ali bom študiral, ker sem videl, da je v nogometu zelo težko. Ne, in nekako je šlo vse kontra meni, poškodbe, potem kamorkoli sem prišel. So se ti sledile potem poškodbe? Ne, ampak ta poškodba je naprimer precej težka, ja. Ne, me je precej ustavila. Potem ta zavračanja v Interbloku, nisi dost dober, potem greš v Celje, tam tudi vidiš, da pač je ogromen tudi nekih nenogometnih stvari, s katerimi se moraš ukvarjati. Potem pritisk družbe, ne, vsi pričakujejo, da igraš nogomet, moraš uspeti, moraš nekaj. In se ti postaviš pod nek zelo velik pritisk od igralcev, da ti moraš, ampak dejansko ne rabiš, moraš samo uživati. In jaz sem potem to s časom pač nekako spoznal, da v življenju ne rabiš uspeti v nogometu, je ogromno drugih poti. Ne. Sem se ustavil in sem začel početi marsikaj drugega, se zanimati za marsikaj drugega in sem bil precej bolj zadovoljen, srečen in zame je to bil nek prestop, da sem potem lahko šel še enkrat v nogometu. Kaj si pa počel v tem obdobju? Delal. Kaj vse si študiral? Študiral sem elektrotehniko, ampak sem dosti hitro videl, da pač da to ni mogoče zame. Tudi okolje in ljudi, ki so bili tam na faksu, nekako... Oče te je navdušil, pa si ugotovil, da ja, to ni to. Sem rekel, ja. Tako da sem se potem prepisal na ekonomijo, ki sem jo uspešno doštudiral. V bistvu sem delal, a veste kako, kot nogometaš takrat, jaz nisem imel nobene pogodbe, niti nič, in sem mogel nekako preživljati. Ne? In nisem si želel od staršev, nisem... Ti si že bolonca študiral? Ja. Aha, okej. Okay. In, ja, 90-letnih ste. V bistvu sem razno delal. Jaz sem nekako delal, sem prodajal sem oblačila, potem sem telefonski marketing, kasneje sem se tudi redno zaposlil, ne. Ja. Jaz sem še ubral redno delal, tako da ogromno enih stvari, no. Ker potem ti vsen si pa ves čas igral, no. Ja, nisi pa pustil nogomet. Sem ene dvakrat za pol leta. A ja, si. Sem pustil čist, ja. Aha, okej. Okay. Pa kaj te je pa nazaj potegnal? Vedno me nekdo poklica, pa dej, prid nazaj, nam boš malo pomagal, pa dej, mogoče ti bo spet všeč. In vedno sem nekako popustil, ker mi je manjko mi je ta nogomet, no. Tako da... Men se zdi, da najbolj ti manjka ta strast, ne. Ja, ja. Ja, ja. Manjkala mi je garderoba. To ti moram reči, ne, da tudi predodajo sem se pogovarjal z enim mojim sodelavcem, ne, pa je malo bolj tako vsen, ki je Štajerc, ne, ja. Pač normalno bolj za štajerske klube navija, ne. Ampak je rekel, ampak moram pa reči, da vsakič, ko da Nukič gol, ne, se pa veselim za njega. Zato, ko to je pa, ti je rekel, to je pa tist nasmeh, pa strast, pa tako, ne. No, lepo, da tako Štajerci misel na mene. Ja, tako ti povem, no, tako je. Ne, se pravi, meni je manjkal predvsem to gibanje, to se pravi, manjkala mi je garderoba, manjkali so mi fantje, družba, ker se pravi, nogomet je ogromen enih stvari, da, ogromen ljudi spoznaš, zamenjaš, ogromen enih trenerjev, naučiš se marsikaj. Jaz moram reči, da je mene nogomet oblikoval na marsikater način, tako da sem vesel, da sem pač se ukvarjal z nogometom in da se ukvarjam. Pa kako je pol bilo, se pravi, da si ti se vrnil nazaj v bistvu? Kdaj je se zgodil moment, ko si ti rekel, ok, pa dejmo še enkrat biti profesionalni nogometaš? V bistvu jaz sem po Celju, če se ne motam po Celju, sem rekel, no zdaj pa dost. Zdaj pa ne bom več. In Radomlje.
to je bilo tako, sem šel, ampak jaz sem vedel, da tam ne bomo, ne. Da to ni to. Jaz prvi dan, ko sem kje prišel, sem rekel, to pa ni klub za me, okolje, ni bilo, pač nisem se dobro počutil in sem pač hiter nehal. Sem bil tam mogoče 2-3 mesece, pol sezono in sem rekel, ne, zdaj pa ne bom več igral, bom šel delati, ne. In sem dejansko res delal. In potem je pač so fantje, te moji prijatelji, ki so igrali na Svobodi, a ne, v četrti ligi, so mi pač rekel, dej pa pač prid z nami igre, a ne, boš treniral z nami, ko boš hotel prid na trening, pa pač igre z nami. In takrat se je nadela ena res lepa klapa, tako dosta enih mojih prijateljev iz otroštva je igral takrat tisto sezono in tisto sezono sem jaz igral v te četrti ligi in sem res dal, ne vem, 25-30 golov, ne spomnim se. In smo bili res dobri, atraktivni, moram reči. Jaz prav iskal sem, ne, kje si zdaj bil ti vmes, ne, ko sem pripravljal in pol ugotovim regionalna liga, Ljubljana, ne. Četrta liga v Ljubljani in takrat, moram reči, to sezono, to je ena lepših sezon za me. Jaz sem v tej sezoni ogromno živel, zato ker sem bil z ljudmi, ki sem jih imel rad iz otroštva in smo delali neko zgodbo in smo se hoteli uvrstiti v tretjo ligo, na koncu nam ni uspel, smo bili drugi. In takrat moram reči, da tudi ogromno ljudi je hodil takrat Svobodo tudi gledati, ker smo res igrali tak en zanimiv nogomet, lokalni klub in takrat me je prišel gledati, ne vem, na priporočilo, ne vem koga, me je prišel gledati Dule Kosiča, ne. In me je klical, spomnim se, da sem se dobila, jaz sem delal do treh in sem mu rekel, lahko se dobiva, če prideš po tretji uri, ki jaz delam, prej ne moram, ne. Malo čudno gledal, kaj? Ja, ej, Dule, kaj delaš? Sem rekel, ja delam, a ne, pa podne pa igram. Se ga kličem Dule, ker sva še zmer prijatelja, ne. In on prišel in jaz sem njega, spomnim se, sedela sem in sem rekel, jaz te sam prosim eno stvar. Če me boš spravil nazaj v prvo ligo, sam prosim te, dej mi priložnost. Pa ne, da mi daš 20 minut, dej mi 3 tekme v kosu, če bom slab, bom sam nehal, se bom vrnil na Svobodo. Samo dej mi priložnost. Ne me vzeti, pa me potem, se pravi, samo da sem številka. Dej mi priložnost, če ne bom pravi, se bom jaz sam umaknil. In moram reči, da takrat je on mi dejansko dal priložnost in lahko, takrat sem spet začutil, da bi mogoče lahko igral nogomet. Pa te je on tudi kot trenera, rečemo, te je pritegnal način je. Energija, del, je. Način dela. Je bil drugačen kot ostali? Ja, precej drugačen, recimo v Celju, kot je bil Romih. No. Mislim, da Dule je takrat v tistem obdobju, on je to je njegovo obdobje. Meni je bil dober, ker se je ogromno z mano pogovarjal, ne. Ker pač jaz takrat kot mladi igralec. To govorim, ti si pri njemu v Kranju bil, ne? V Kranju, tri ja. Ker to je njegovo obdobje. Po Olimpiji. Ja, midva sva se malo, ker mama tudi pač vdajal z njim, ne. On je bil naš prvi gost, no, ne. Mislim, da sem njegovo gledal, ja. Ja, tak, da tista nam je še malo bežala, ne. Ta nam je malo bolj pod kontrolo, zelo bom malo prvi pol čas odigrala, ne. Ja. Pač mi je bilo pa zanimivo, ne, da on o sebi tudi, ko se mi dva tudi drugače kdaj na kavi usedemo, ne, govori pač obdobje pred reprezentanco, ne, in obdobje po reprezentanci, ne, in da je z, pač predvsem tam z Miklevičem, ne, zelo veliko stvari nadgradil in da je ugotovil, da, spremenil se, da je nujno komunikacija, to kar pač poskušam tudi jaz zdaj tudi narediti ali pa moja ekipa, ne, da širimo ta znanja, tudi to tvoje znanje na koncu, zato pravimo, nam je fascinantna zgodba, poišč svojo strast, ne, poišč tisto svojo željo, pa ti bo veljal, pa bod vesel na mogoče vsak dan posebej, da tako lahko je. Igraš, ne, da boš potem lažje dosegal tudi verjetno tisto, kar ti bo samo nekje prišlo ali pa pripadlo. No. Jaz sem se takrat mogoče prvič počutil nekak pomemben del ekipe, mislim pomemben. Da lahko rečem, da trener dejansko mi zaupa in meni ogromen pomen zaupanje trenerja. Če ga jaz ne čutim, potem ni to to. Ne? In jaz sem lahko rečem, da pri njemu sem čutil neko zaupanje in takrat sem odigral. Sicer potem je pač splet okoliščen, takrat je bil Triglav v zelo taki slabi situaciji in nažalost se je spet obrnil na robe, a ne? Kukor milijonkrat v moji karieri, pač je šlo. Ampak to te krasi na konc, ne? Ja. Te uči, iz vsake take borbe vidim, da ti vsem kot zmagovalc pol prideš. Ja, ampak se pravim, vedno na težji način, ampak vedno po težki poti, zelo malo. Težki poti, ja. Nikoli ni bilo nobenih bližencev. Ok, ja. Ker pol si ti spet ponovno šel, tretja liga. Ne, jaz sem pol šel v Koper,
Ja, okay. Koper, ampak tudi za zelo kratek čas. Ja, v Koper sem šel, ampak v Koper sem prihajal isto kot ukrepitev in dejansko me je Koper zelo želel. Jaz po treh tekmah za Triglav sem že imel klic za Koper, ki sem ga zavrnil, sem rekel ne, počakajte do zime. Ja, po treh tekmah. Koper klico ali ti si bil želja od trenerja? Koper. V Kopru? Klico me je predsednik Kopra takrat. Ok, ampak a si bil želja trenerja? Mislim, da ne. Kasneje sem dejal, da nisem bil. Ker za Koper si rekel, da to sem pač v enem intervju prebral, ne, da ti je... Tam je bilo pa konc. Fenomenalno po organizaciji, ampak ja. Vse ostalo pa... Jaz, ko sem prišel v Koper, jaz sem rekel, wow, sem Koper takrat je res... Prvič sem videl, mislim, take pogoje, res igrišče, fitness, dejansko vse, kar en klub in kar en igralc rab. Takrat je nov štadion bil. Ja, ravno, ne? In tudi takrat smo dobili, to se pravi, vse smo imeli zritan, prehrano, vse. Tako da sem bil res nadušen in sem res videl Koper kot neko stopnico še naprej. A ne? Ampak nažalost je bil Koper mogoče najbolj temna izkušnja v moji karieri, tako da... Ker nisem razumel, bil sem velika želja predsednika in kluba, potem so se začele priprave, sem bil prvi strelec priprav in je prišlo prvenstvo in nisem nič igral. In potem, pač jaz kljub temu, da bi lahko stal in pač verjetno bil tam, ne, jaz sem rekel, meni tega ni treba, ne, jaz ne bom tukaj, če ne pašem nekomu, pač ne grem stran in sem prekinul na svojo škodo in sem šel. Ne, da nisem želel biti nekje, ker se nisem počutil dobro. Pa kaj, sta imela s trenerjem vidva konflikte, takrat ne, je bil Vanoli dol. Ne, nobenih konfliktov, ampak pač dejansko... Mislim, Vanoli je bil takrat. Vanoli je bil trener. Pa kak je bil pa komunikacija, rečemo z njim? Ja, predvsej slabša, kot kar verjetno z kakšnim drugim trenerjem. Mislim, prvo, a ti je predstavljala že sam jezikovna barijera? Ne. Kaj, ali sta pač nista bila na isti energetski ravni? Jaz ne moram reči, da je bilo karkoli narobe. Vse glih to je problema. Ne? Jaz, če bi bilo vsaj kaj narobe, da lahko rečem, no to je bilo krivo. Jaz pač ne vem, kaj je bilo narobe. Enostavno pač nisem bil v planih in to je to. Ker to jaz tudi, ko se z igralci pogovarjam, Vanoli je dost specifičen trener. Ne? Pač italijanska šola, sicer igra velik tega, on igra v tem 3-5-2. Ampak zelo čvrsta obramba, velika disciplina v obrambi, ja. Pač potem na neke prehode poskuša iti, ampak ni pa velik igranja. Ne? Tako da tudi, mogoče ni bil tudi stil za me, no, iskreno. Ja. Ker jaz pač... Ti si raješ sam gor na vrh, ne? Ne, zakaj, vedno je dobro imeti dobrega partnerja, ampak se pravim... Šalim se, ja. Celotno to obdobje takrat v Kopru je bilo zelo tako zanimivo in... Danes človek ne ve, kakšni so bili razlogi, in pač, ampak se pravim, to je del moje preteklosti. In potem si šel v tretjo ligo igrati? Ne, pol pa res, po koncu tega Kopra, enostavno nisem najdel kluba, oziroma tudi nisem ga nekaj iskal, iskreno. A si bil čustveno prazen? Čist. To je bil pa, lahko rečem, moj... Tukaj sem bil najnižje, no, nogometno. A tudi v garderobi ti nisi našel? Ne, garderoba je bila super. Mislim, tudi je bilo pa ok. Ne, kar se tiče okolja, mesto, garderoba, vse, odlično. V glavnem igrišče je tisto, ko tebe definira. Igrišče je bilo problem, ker nisem igral, ne. Pravim, igrišče te potem tebe definira. Absolutno, ja. In če ne igraš, sem pravim, moraš biti plačan in igrati moraš, da si srečen, ne. Če pa bi zdaj za te izlete, tako, če rečem, trmarjenja, ne, bi kaj sam seb svetoval, dej, stisn zobe, počak, ne vem, se bo spelal. Mislim, vse ni bilo to trmarjenje. Mislim, iskreno ti povem, to je bilo samo tako, da pač, jaz sem takrat dojel, da se pravim, da meni ni pomembno, da pač, jaz smatral sem, da pač vsi hočejo nogomet igrati, zaslužiti, biti slavni, jaz pač se hotel sam nogomet igrati. Mene je to veselilo in pač meni je bilo vsem, če jaz tam dobijam plačo, ampak če ne igram, meni ta plača ni bila nič vredna. Ne, hotel sem pač to vprašati, ne, z Barišičem, ko smo delali isto in pač vdajo, ne, je Max rekel, da pač, ko je zdaj sebe gledal, zdaj, ko je star 17, 18 bil, ne, in je rečem, on je takrat že bil dole v Italiji v seriji D, ne, je rekel, ampak jaz isto, ne, pač pripravljalne tekme, zabijam, prije prvi krok sedim, ne, pač ok, smo dobili nekega starega igralca v krepite, on se poškoduje, ne, zdaj bom jaz igral, je rekel, ne igram, ne, veš, no, in da je potem je šel konflikt z trenerjem, ne.
Pa ne, jaz nisem šel v konflikt. Jaz ne, sem se pa samo odmaknil. Ampak sam je rekel, če bi zdaj sam sebi rekel, pa dej, sklon glavo, imaš pogoje za delo, treneri naprej, ne, zato sprašujem, ne, ja, ker če pogledamo, ne, pač imaš pogoje za delo, imaš dobro ekipo, imaš pač trenerje smo verjetno vsem tisti, ki smo najbolj najhitreje glave, se menjamo, ne. Te, ja. Se veš, ne, tri tekme se slabo igra, pa te ni več. Ampak ne. Zanimivo je pa to, recimo jaz, ko sem pač prekinul, ne, takrat so igrali, mislim, da Evropo z Nevčijo. In jaz sem bil siguran, pač, jaz sem hotel iti stran, ker sem bil prepričan, da bo on ostal, ne, in pač če on ostane, mene ni, a ne, na igrišču. In to je bilo takrat, po ne vem kolikih letih je Kopar izboril Evropo, ne, in, ja. In jaz, oh, kje, on je zdaj legenda, on bo ostal, ne. In on zgubi Koper, dobi nogo, jaz pa en teden nazaj prekinem pogodbo. Tako da malo ti je bilo žal, ne. In pol sem rekel, pa čaki, ampak ne moraš vejeti. Ja, ne moraš vejeti. In pravim, potem je bil, mislim, da je bil Ščulac trener, mogoče bi pa pri njemu dobil priložnost, ne. Ja, tako da, ogromen enih dejavnikov, na katere jaz mislim, da človek danes ne more vplivati, pač vse se zgodi z razlogom in to je to. Tak je, ja. Okej. Okay. Ampak povej mi, kaj si potem šel v tretjo ligo iskati ponovno sebe ali je bilo to pač... Ne, potem sem pol leta nisem igral. Ja, ampak vrnil si se spet, ne? Potem zato pravim. Potem me je poklical Safet Hadžić, če bi šel mu pomagati v Ivančno Gorico, ne. Ja. Pač sem šel, ampak isto. Odigral sem dve tekme in mi je na tekmi golman z kolenom... na lomu tri rebra, no, tako da sem hitro končal to avanturo. Tako da sem pol spet pol leta bil nekak, sem celo to poškodbo, ne. Ja. In nisem igral, mislim, da imam par nastopov samo. Ja, ja. Mal, ja. Nisi bil velik, ampak zanimivo mi je, ne, da se vsem, ker igralci, ko so v prvi ligi, potem saj iščejo, ne vem, drugo ligaša, jaz ne. Jaz nisem. A ne, a veš, jaz nisem. Pravi me, ne. Ja. In meni je to toliko fascinantno bilo, ne. Pa ne bom, pa bom delal, pa ne bom, pa bom šel v tretjo ligo, pa ne bom, pa veš, ono. Pač... Jaz sem šel v tretjo ligo predvsem zaradi njega, no. Pač, uh-huh. Ker pač mi je on bil zanimiv kot trener, pa kot tako, ki ga poznam, pa sem rekel, pa grem zaradi njega. Zdaj, če me on ne poklical, mogoče sploh ne bi igral nogometa več. A veste, tako da... Mogoče bi te pa kdo drug poklical. Kdo pa drug. Tako da jaz nisem iskal nekih klubov, pač tako videl sem, da pač me nisem nobenemu zanimil, ker pač dejansko nisem neki igral v prejšnjih sezonah in vedel sem, da me noben ne bo vzel. Če me bo kdo vzel, me bo vzel, ker me pozna. Ker te pozna, ja. In takrat me on pač poklical, če bi prišel, sem šel in... Ampak dobro, zdaj v Kranju si ti igral, ne? V Kranju si ti že vse nekako postavil na zemljevid, a veš, ono, pač je razlika, ko prihaja prvo ligaški igralc, tudi če je igral eno sezono tako, v drugo ligo, je razlika v dojemanju same igre, ne? Pač je pa taktično res... si že drugačen, hitreje reagiraš na stvari in tako naprej. Sigurno bi jaz lahko šel v kakšen klub, vse je bilo Inter, takrat je bila, mislim, da Zarica v drugi ligi, pa mislim, da so bile tudi Celjske, je bila Dravinja ali ne vem, kjer so klube. Vse je bilo, ampak pač jaz nisem želel biti Dravinjo igrati, pa pravim, ne podcenjujem. Si iskal pač neko svojo jaz strast. Jaz pač nisem želel iti, ker sem vedel, kolikor sebe poznam, in se zelo dobro poznam, sem vedel, da jaz v Dravinji ne bom nič dal. Ker pač ne bom v svojem okolju, ne bom, pač sem rekel, jaz bom šel okay, ampak jaz bom, ne bom pravi in pač ni to to, no. Da, ti si v glavnem vse si naredil pol za to, da boš ostal v Ljubljani. Tako, ja. In pač splet okoliščen je bil, da se je pač tako zgodilo, ampak če ne začutam neke zgodbe tako osebno, potem se rajš ne aktiviram, ker nočem pustiti slab vtis, nočem se zameriti ljudem, pač jaz povem raje iskreno, pač to ni zame in to je to, ne. Okay. Ja. Daj zdaj preskočimo vidimo malo, ker bi še pol kaj drugega se pogovarjal tudi, da prijema mogoče do te zdaj Bravo, zapravi Ilirija, da ne pozabim, po glavnem, in potem Bravo z verjetno zelo jasnim idejo in s ciljem, ti si v Bravo prišel, ko je bil Grabič ali ko je bil Kreft? Ne, mene je v Bravo prepeljal Grabič. Aha, zapravi, ko je... In tam je se jasno vedela, sestavila se ekipa za to, da se pride v prvo ligo. V bistvu jaz sem bil pred tem na Iliriji in takrat smo bili dosti konkurenti Ilirija pa Bravo. Uh-huh. No, in eno leto so bili oni prvaki, eno leto mi. In mislim, da je bila zadnja tekma prvenstva in smo igrali glih Bravo pa Ilirija in na tej tekmi, po tekmi je
Dejan prišel do mene in me vprašal, imaš ti še kje volje igrati resen fuzbal, ne? S temi besedami. In sem rekel, grem zdaj na dopust, en mesec se slišal čez en mesec. In me je res poklical, so se pogovorila in evo, tako je bilo. Ne? Ok. Ker v Bravo pa je pač zadeva stab, se je te postavila, tako bomo rekli, nekje na mesto, ne? Ja. Se pravi, pač res nogomet organiziran klub in ti, zdaj bom jaz tako iz trenerskega vidika pogledal, ne, ti prihajaš v tista leta, ko igral začne funkcionirati. Ne. A se je teb tu pri vaš življenju že tudi dogajalo, se pravi, z družino in tako? Kje si ti v tem obdobju, z družino, z otroki in tako? V tem obdobju sem jaz delam v podjetju, imam redno službo, to se pravi, in sem zadovoljen. Pač res nič mi ne manjka, igram za Ilirijo, super je, to se pravi, vse tako, kar mora biti. Jaz sem si pač tako predstavljal in pač v tem trenutku sem jaz bil malo skeptičen, če gremo Bravo, kaj bo to pomenilo za službo, nisem hotel pustiti službe. Ne? In moram reči, da me je žena prepričala, da pač gremo Bravo, da pa pet proba če malo igrati. Ne? In sem šel in to hitro sem videl, da je to resna zadeva in to me je navdušalo, ker vseeno v Iliriji smo bili sicer isti nivo, ampak je bil nivo treninga, pa nivo celotnega kluba je bil precej nižje, kot na Bravo. In dosti hitro, ko sem prišel na Bravo, sem rekel glih trener, sem rekel, to je pa resno, a ne? In rekel, ja, resno je. Graba je resen bil, vedno. Ja, in tisto eno sezono v drugi ligi, moram reči, da je bilo super, tak sem še delal. Takrat sem dobil tudi prvega otroka, ne? In potem sem pač se odločil, da bom pa jaz pustil službo. In da bom pač igral resno nogomet, takrat smo se vstili v prvo ligo, sem pač pustil službo in sem nadaljeval. Čeprav Bravo mi je omogočil, da še delam, so mi rekli, lahko ostaneš v službi, bojo treningi popovdne, da boš ti lahko treniral, ampak vse nekako z otrokom, pa z vsem mislim, da mi ne bi uspelo vse to. Ker je bilo zame fizično precej težko v drugi ligi, to se pravi, služba, treningi, otrok in vse, tako da. Ker takrat Bravo je, mislim, da se je cel klub zavedal, ne? Če se želi iti v prvo ligo in prvi ligi ostati, moraš ti že vsaj sezono prej funkcionirati. Tako, in smo funkcionirali, lahko rečem, ligaš, že kot prvo ligaš smo funkcionirali, sigurno v drugi ligi, no, takrat. Ampak zdaj, se pravi, ti odigraš tri sezone, kdo je tebe od Olimpije klical, da ti priješ v Olimpijo, tist klub, ko si ga skozi želel, a si to tokrat poudarjal vse posod okrog, da si navijač Olimpije, da... Pa dobro, hodil sem na tekme, ne, hodil sem spremljati Olimpijo. Igral sem tri leta v Bravo, lahko rečem, da so to sigurno zelo lepa tri leta, ogromen enih zmag, lepih dosežkov, no, tudi za klub verjetno, ne, zgodovinska uvrstitev v prvo ligo in obstanek v prvi ligi in jaz sem zmer nekako čutil, da spoh to po tem tretjem letu, ko sem bil pa čisto zbran v najboljšo enajsterico in vse, jaz sem čutil, da mogoče me bo pa Olimpija poklicala, ne, ampak sem pa dobil ogromno komentarjev od prijateljev, ma ni šans, ne. Res, ja, ker pač takrat je bilo v Olimpiji zelo zanimivo, ne, ker se pravim, marsikdo je prišel do Olimpije na mogoče kakšen drug način, ne skozi igre, pa to se pravi terena, ne, in jaz pač nisem imel nobenih teh zalednih stvari, ki bi me lahko mogoče spravilo Olimpijo in poklical me Jelšnik, če bi prišel na sestanek s trenerjem Savo Miloševićem. Sem rekel, ja, seveda. In si tekel, ko na prvi trening. Ja, Savo je rekel, če se dobiva ob enih, sem prišel, kje? 5 minut sva rabila, sva se vse zmenila in je on pač rekel, samo 5 gor v pisarno se zmeniti in to je to. Dost hitro, no. Bravo, razumel, so bili kaj razočaran. Pa dober. Bravo je... Zgrabo še govorita. Ne, jaz zgrabo se slišva. Zgrabo se slišva, ampak moram reči, da tudi Graba je bil zelo pozitivno odreagiral takrat. Sigurno mu ni bilo vse, da grema, ne, ampak je me razumel in moram reči, da od njega sem dobil zelo pozitivne komentarje. Moram pa reči, da klub se je pa precej bolj upiral. No. Ja. Ampak jaz sem poskrbel za to sam, tako da sem bil sam svoje, sam sem odločil o svojih odločitev. Nisi imel nikoli agenta? Pa imel sem agente, ampak se pravim, moram reči, da mi agenti niso nič dobrega prinesli v karjeri. Jaz moram reči, pač jaz, ko sem te gledal v Bravo, ne, ja.
pač bravo s tabo, pa brez tebe je bil zelo drugačen. Ja. Ti si bil pač vedno tist, ki je lahko gor žogo zadržal, izsilil nek faul, tudi reševal si dost ena na ena stvari. Moram reči, da tist, kar smo se, ko sem se zanj šalo, ko smo se slišala po telefonu, ko sem rekel, preveč se vlečeš na boke, ne? Tam sem igral na boku. Tam si bil zelo velik tam na bočnih pozicijah, pa veliko asisteral, ne? Mi je bilo pa zanimivo rečimo, da tudi ko sem šel malo tako zdaj posnetke nazaj pogledati, ki me za ta moj občutek, ne, da sploh ne vem, kje se bolj veseliš, takrat, ko podaš za gol, ne, ali takrat, ko ga zabiješ. Iskreno, mogoče do letošnjega leta pa do Olimpije sem se bolj veselil asistenci. Zato, ker nekako, zdi se mi, da asistenca moraš, ni samo pač tist, da daš gol. Vse gol včasih daš precej lažje, ampak videti situacijo, ocent, videti svoj igralca, je to precej večji pač maher, mojster moraš biti, da to vidiš. No? In včasih, ko mi uspe asistenca, sem precej bolj ponosen na se, spok, če je taka dobra, kakor pa če dam gol, kakšen, ki sam porinam žogo nota. Ja, ja. Tako da me bolj izpopolne dobra asistenca. Se pravim, zato, ker sem prav gledal, ne, tist, ko si dal gol, ja, ok, se pač vidi, da si vesel, ne, ampak ko si pa porinil tam, ne vem, im 16-ih nog žogo, ne, pa da je eden pospravil noter, pa se mi be, pa eksplodiraš, ne. Res. In to po moje tudi navijači zelo začutijo. Ne? Kako imaš ti občutek, rečemo, ko si v komunikaciji, sploh zdaj v Olimpiji, verjetno je ta Green Dragonsi, te imajo zelo radi, ne? Tudi tako drugač. Ampak a imaš kak posebno občutek, da zaradi te tvoje strasti, da te tudi bolj posrkajo vase? Ja. Pač sigurno, lejte, ogromen igralcev je dal več golov od mene, pa jih niso tako vzeli za svojega. Tako da jaz mislim, da pri navijačih ne moreš fejkati, to se pravi, ni vse gol. Je ogromen drugih dejavnikov, da te pač vzemejo za svojega. Ne. Jaz si želim v fuzbolu pač uživati, dam vedno vse od sebe, a zdaj pa verjetno to določeni prepoznajo in pač jaz sem jim za to res hvaležen. Zdaj, gremo malo bolj tako na ta tvoj ritem. Zdaj, ko si ti, če smo se pogovarjali, si v mladosti zelo velik preigral nogometa, ne? Pa imaš potem zdaj to obdobje, da ti dozoriš. Se pravi, jaz pravim, da tam pri 15. 26. igralc dozori, se pravi, se umiri, glava je nekje drge, ne? Tudi razumevanje nogometa po moje nekje drge, ne? A sti, ko si se zdaj vrnil nazaj, si rekel, ok, zdaj pa all in, zdaj bom pa tudi jaz nekaj več delal. Ok, jaz moram reči, da sem v obdobju Triglava ogromen treniral. Ogromen. Tudi sam? Sam, individualno. Jaz mislim, da sem treniral, takrat sem tudi imel določene pač agente, ki so me pač mi pomagali glede treninga in sem pač ogromen treniral. Mislim, da sem vsako jutro, lahko rečem, da sem na teden sigurno naredil, če sem imel, ne vem, 5 treningov s ekipo, sem sigurno še vsaj 3-4 treninge imel individualno. Pa si imel trenerja ali trenerja, si sam delal? Ha, okay. Trenerja, ampak to prvič pri 22 letih sem imel. Okay. Ampak sem treniral predvsem na fiziki, ne? Ker pač sem smatral, da imam deficit v fiziki. Ne? Predvsem, tako da, takrat sem res treniral največ, ampak če tako potegnem črto, takrat sem treniral največ, ampak ne moram pa reči, da sem najbolj igral. A veste, ne moram reči, da sem zaradi tega treniranja v tistem času... Veš, telo mora akumulirati stvari. Ja, tako da... Moraš ustrajati na tem, ne? Tako, ja. Tako da jaz smatram, da pač za vse je potreben čas, ne? In sigurno vsak trening, ki si ga nekoč opravil, se ti bo enkrat poznal v prihodnosti. Tako da jaz sem zelo vesel, klub zdaj bom dopolnil decembra 32 let, res nimam nobenih težav, predvsem fizično in s poškodbami, res se dobro počutam in na srečo ne spuščam tekem zaradi nekih mikro poškodb, pa tega, ker lahko rečem, da sem kljub temu, da sem ogromen igral nogomet, to se pravi žogo, sem tudi ogromen treniral, pol kasneje individualno, ne, to se pravi pri rehabilitaciji kolena sem ogromen hodil fitness, ogromen delu na seba, ne, tako da tudi moram reči, da od mehnega tudi sem vedno pazil, kaj jema, ne, nisem pač nikoli imel težave z prekomerno težo, tako da ogromen je tenih dejavnikov, ki se ti po moje na dolgi rok potem poznajo, ne. Pa zdaj rečemo, če danes ti tudi kaj dodatno delaš, ali je to, kar
klub poskrbi za tebe, zate dovolj? V bistvu zdaj, da bi pač imel nekega svojega trenerja ali pa karkoli ne, je pa res, da imamo v Olimpiji res to ogromen enih zadev, zelo dobro urejenih, to se pravi, imamo dva fanta oziroma dva kondicijska trenerja, ki sta nam skos na voljo, to se pravi tudi v privat času. Tako da, če se čutim, da kaj potrebujem, se z njimi pogovorim, oni pripravijo in po treningu oziroma pred treningom vedno naredimo, tako da moram reči, da zato imamo res dobro preskrbljeno. Ok, ampak kolikrat ti rečemo to zdaj koristiš, imate vi nek normalen tedenski ritem? Čisto odvisno, kako se počutim. Če imamo recimo tekme sobota, sreda, precej manj, ampak absolutno. Rečemo zdaj, ko bo, zdaj bo, mislim, da skoraj 3-tedenska pauza, a ne, 2 tedna pa pol, sigurno bom izkoristil za kakšne vaje za moč, oziroma bom tudi njih vprašal glede na parametre, ki jih imamo na tistih, kaj bi jaz potreboval, pa mi bojo mogoče oni kaj sestavili, ampak mogoče enkrat, dvakrat na teden. No. So pa, dodatno na to, kar že treniraš. Ja, ampak nič ekstremno veliko, to so detalji. No sej, zdaj, ja. Mene zanima, zdaj, če imate vi, verjetno ni skrivnost, kako imate nek tedenski ciklus. Čistko, če recimo, ja. Če imamo, ne vem, tekmo v soboto, ja. Jaz mogoče naredim dodatno kakšne vaje za moč oziroma mogoče v torek. Jaz ne maram delati pri koncu tedna. Enima fantje imajo radi, dan pretekmo, da naredijo kakšne počepe za eksplozivno. Jaz pa ne maram, ker me to me, ko bi rekel, zabije me. To se počutam potem težek, tako da jaz, če to naredim, jaz to rad naredim v torek ali pa ne vem, sredo, torek, sredo, da potem se do tekme čisto sprostim, ker jaz imam rad, da sem na tekmi sproščeno, ne, da nisem. Ampak to sem nato reči, ne, ko si rekel, sobota je tekmo, nedelo imate vi regeneracijo ponovno. Ja. Ponedeljek ste prosti. Tako, ja. Ja. Potem imate v torek, imate vi kaj ponovno na treningu? Uvajalni trening. Uvajalni trening, veliko ja. Tehnike, zelo, neki, zelo, neki igre. Zelo, nobenih, mu rekel, nekih šprintov, zelo počas vse. Ja. V torek se pripravimo, v sredo je že težji, četrti. No, tu zdaj, se pravi, rekel si v torek, pol nekaj ja. Za sebe, za moč zravno. Tako, ja. Je to fitness, je brez fitnessa? Fitness. Pa imaš, se pravi, imaš tu zdaj neko zranč, kontrolo, tako, ja, delaš pred treningom ali po treningu? Največkrat po treningu. Časovno, koliko si še noter? 45 minut, pa ure? Manj. 20 minut. 20 minut. Ja. Kam te pa usmerjajo kondicijski, kaj da narediš? Ja, čisto iskreno, naprimer, odvisno, zdaj, včasih sem delal pač za noge, včasih, en moment sem imel težave, me je malo hrbet bolel, smo delali preventivo za hrbet oziroma vaje za, pač, za hrbet. Čisto odvisno pač od situacije, no, kako se jaz počutam. Nimaš tu rutine? No? Ne, okay. Čisto odvisno. V sredo ponovat trenirate, verjetno imate bolj na hitrosti, poudarek? V sredo, sigurno ja, imamo poudarek neka hitrost oziroma igre. Različne igramo med sabo. Ste že na, ampak ja. Te male, 3x3, 4x4? Ja, odvisno, včasih je treda, četrtek, se pravim, odvisno tudi od tedna, kaj trener potrebuje, ja. Če neko novo taktiko uvajamo za soboto, potem se že pripravljamo, mogoče že kakšen dan prej kot ponovada. Ne. Tako da čist živa stvar, spreminja se iz tedna v teden. Kje pa pol prije še unto drug trening, ko ga ti zravno narediš? To pa delamo tedensko v klubu, imamo to se pravi po, jaz to smatram kot drugi, delamo vedno po treningu fitness, tedensko v klubu, to se pravi, tako da jaz to smatram kot neka dva fitness treninga. No. Ok. Ja. Še sam imaš kake svoje metode? Ne. Nič, ne. Ne meditiraš, ne dihaš, ne saunaš, ne. Ne. Še igraš mali nogomet, kaj? Zelo malo. Oziroma lahko rečem, da. Rad bi ga več. V bistvu ne. Ne. V bistvu ne. Jaz, če sem malo iskren, jaz sem ogromen malega fuzbala igral in odkar sem imel neke te poškodbe, od enega neka 22 leta z koleno pa to, sem nekako vedno, ne igram več malega nogometa. Se ga izogibaš? Izogibam se ga, ker pač niti fizično, niti nekako se ne počutam sposoben, da ne bi si naredil kakšne težave, ki bi potem lahko vplivale na moj pač profesionalno kariero, tako da tudi mislim, da enkrat, ko končam, mislim, da ne bom nekaj igral nogometa. Ne. Ne? Ne. Kaj boš plaval ali kaj? Ja, nekaj tazga. Neka rekreacija neko, mogla ja, biti. Ja, košarko zelo rad igram. Okej. Okay. Glede na višino, ja. Si okej, okay, ne? Ja. Te bojo hiter povlekli ja. Z rankam. Dej mi reči,
Kako ti doživljaš vse te, ta monitoring, ko se danes rečemo v nogometu izvaja? Ker tudi vem, da zdaj v Olimpiji ste vsako leto bolj opremljeni. No? Ja. Se pravi, že zdaj na Bravo ste vi, sem imel že na Bravo, ste ja. Že imeli GPS-e, ja. Graba zelo tu gleda, kakje imate lode. Ne? Se pravi, predvsem ta del, pa drug del, koliko imate visoko intenzivnega teka. Ne? Kako ti sprejemaš, rečemo, ko ti prije trener pa treče, Nuka, danes je bilo pa malo, premal, danes je bi pa mogel malo več. Imate vi zdaj live monitoring že? To mislim, da sproti gledate. Tako ja, mislim, da ne. Da na isti imamo, treninga... isti imamo kar na Bravo tu. Isti sistem, aha, okay. Ta GPX, če se ne motam. Ja. Ja. Pa jaz mislim, da je to vse koristno, no? Ker dejansko čim več podatkov imaš, lažje lahko operiraš svojo ekipo in pač sem pa še zmer pobudnik, da pač to ni vse, a ne? Tako da... Ne, apsolutno. Ne, mene samo zanima, koliko, rečemo, ti doživljaš. Te zanimajo te stvari? Pa sigurno, na primer, sigurno lahko rečem, da zdaj po tekmi z Domžalami, ne, z Radomljami, me je res zanimal, koliko sem prelaufal, ker sem čutil, da sem se strošil. Da je bilo veliko. Da je bilo veliko in potem sem rekel, a mi lahko, prosim te, daš poročilo, da vidim, koliko je bilo tega in je bilo ogromno, ne. Koliko si pretekal? 11,5. Koliko je bilo pa visoko intenzivno? Kilometr skoraj. Uf, dobre cifre. 950, mislim, da je bilo. Za slovensko ligo vrhunske cifre. 950 sva imela, mislim, da sem imela s Sešarjem, on je imel malo manj, jaz sem imel pa okoli 950 in sem rekel, no vidiš, jaz sem začutil, da je bilo veliko, ampak zdaj si mi še potrdil s temi podatki. Pa te ponavadi ti prihajajo, mislim, dobite izpisek, da vidite, ja, kako ste. Ja, pošljajo nam fantje, te dva fanta nam vse pošljeta. Tako da tudi, če kaj hočeš bolj detaljno, ti vse narediti. Tako da lahko rečem, da imamo to na Olimpiji res lepo zrihtano. Ok. Mati, koliko si pa ti za video analizo? Jaz imam občutek zdaj, da Graba je že veliko porabila, ampak da je vi zdaj v Olimpiji imate še več. Jaz mislim, da je to zelo koristno. Je apsolutno ključen del video analiza. No. Si rečemo ti tudi sam, kdaj si vzel, ne vem, da si... prosil za dostop do Instata, da si pogledal nasprotnika. Nasprotnika ne. Ko ima že krva, veš, ono, ne vem, da lahko zameš sam gole, na kak način so dobili, da si malo pogledal, kjeri štoperi so malo bolj nerodni. V bistvu v slovenski ligi se vsi poznamo med sabo. Točem veš že približno kaj pa kako. A ne? Ja. Ampak sigurno jaz si po vsak, jaz naprimer večer po tekmi, a ne, si vedno pogledam tekmo še enkrat. Pač in neke svoje situacije, ki sem jih imel... Še isti večer? Isti večer. Aha, se pravi, kaj pa če je večerna tekma? Tudi, itak, jaz po tekmi zelo, zelo težko zaspim in si če vedno... To vedno vprašam, če ob devetih tekma, ja. To tudi se kdaj igra, ali pa ob osmih, ne, se pravi, ti, pa bom zdaj rekla, da igraš ti v Murski Soboti, ne. Se pravi, ob desetih ste konc, nekje ob pol enajstih bote šli verjetno na avtobus, ne, v Ljubljano se pride dobre dve ure, ob enih, pol dveh, ne, kdaj zaspiš? Petih. Naslednjo jutro ob devetih regeneracija. Šestih mi pa otrok zbudi. Ati. Ne, jaz vedno pogledam, no, mene to res zanima, pač te neke svoje situacije, kako sem tukaj odreagiral, a bi lahko drugače, ne, in lahko rečem, da meni to korist, pač vsak igralec ima pa neko svojo rutino. Poznam igralce, ki nič ne gledajo, ne, tako da. Meni je všeč, no. Imate zdaj tu veliko teh videoanaliz pa tega? Ali... Moram reči, da se pri trenutnem trenerju zelo, zelo detaljno pripravljamo na nasprotnika. Mm. Tako da naredimo res pač študijo, kako, na kakšen način, kje jih bomo napadli, kje so njihove šibke točke. In meni kot igralcu to sigurno odgovarja, ne? Ker pač potem je meni lažje igrati, a ne? Ker pač dejansko točno vem, kje so najbolj ranljivi. Sigurno je to za igralce precej koristno. Ja, te pol tudi pomaga v tej ruti. Pa se ti, mislim, teh rutah gibanja, ko imaš, ne? Ker to pol pomeni, da te so vsako tekmo malo drugačne izhodišča, pa malo drugačne lahko tudi linije, kam boš napadal, ne? Ali pa smeri teka. Ne? Se pravim, ker pač mi zdaj trenutno precej menjamo tudi taktično, to se pravi, vsako tekmo na nek način skoraj da igramo malo drugače. In zdaj kot napadalc, je, sigurno trener pač pove, kaj pričakuje od tebe, to se pravi, kaj so tvoje naloge in vsak od nas ima neko nalogo in pol, ko se to da v mozaik, ne, je potem ena tekma, ne, in če naredimo vsi pač to, kar bi mogli narediti in pač še zmeri tukaj nasprotnik, ki se ga nekaj vpraša, ne, ampak načeloma, glede na to,
da imamo res kvalitetno ekipo in da imamo neko kvaliteto. Mislim, da če naredimo stvar nekako 90%, kar trener zahteva, bi to mogla biti pozitivna zgodba. Ne? Tako da, zaenkrat se nam to vse dogaja in sem res zadovoljen s tem, kako zgledamo. No? Pa si zadovoljen tudi s tem, na kak način ti igraš? Jaz vedno mislim, da je lahko bolje. Jaz sem zelo samokritičen. Kje imaš pa, rečemo, danes, to je tvoj pogled, ne vem, zdaj, ko praviš, da si samokritičen, kje imaš največ težav? Jaz pač vedno pravim, da nekako, mislim, da bi lahko osebno poboljšal duel igro. Predvsem, to se pravi, s hrbtom, to se pravi, ko imam igralca na hrbtu. Okay. In mogoče v nekih situacijah pred golom bolj trezno, mogoče malo manj brzo pleto reagirati, to se pravi, si vzeti čas in mogoče bolj naciljata. Ne? To kaj veš, da te ne bojo poštartali na žogo, ki morajo v coni stati. Ne? Tako, ja. Tako da lahko rečem, da bi tukaj mogel malo podelati. Za tiste, ko ne razumejo, ne, da jim povemo, ne, da trenerji zahtevamo v tej ko smo v visoki coni, ko napadamo pred nasprotnikom v golu, napadamo, se pravi, želimo vzeti žogo, ne, takrat je pressing, takrat se gre v duel, takrat se gre tudi po kakve kartone, ne, če je treba. Pred svojim golom pa čim manj prekrškov, ker je pač ena tretjina golov pade iz prekinitev in je to pač velik riziko. Ne. Zaradi tega pač imate potem napadalci v teh noter, ko si enkrat v boksu, ne, se pravi v kazenskem prostoru, štoper ne bo poštartal, te bo veš čas te čaka, da te bo zblokiral in imaš pač lahko tudi kak moment več. Ne. Dej mi reči, ti kot napadalc, ne, zdaj, jaz vem, da marsikomu je, se mu zdi, ne, pa kak ne ve, pa zakaj ne zna, pa kak ne more zadeti, pa čista šansa, pa 100% priložnost, pa ne vem kaj še vse, ampak že sam neka mala taktična zahteva trenerja, ki je drugačna kot tistega, kar si ti navajen, ne, verjetno tudi tvoj, ko si se ti enkrat zgrabil navadu, ne, se pravi, ker da ne spreminja toliko velik taktičnih zahtev, ne, pač poskuša nadgrajevati, ne, ampak neke temere ostajajo tam, kjer so. Ko ti prihajaš do novega trenerja in ti da drugačne zahteve, koliko ti to doživljaš? Koliko je to, rečemo, ko že začneš teči v tist neko cono, ko ti je avtomatizirano, ko ti pol kliker naredi, ne sem. Ja, sigurno je to predvsem na igrišču zelo težko, ker na igrišču se ogromen stvari dogaja in pač v tistem trenutku vse te dejavnike in vse te zahteve pač dojeti je sigurno za nekoga problem, sploh ker je pač glava vroča in vsak si želi dati gol, želiš zmagati in včasih je res treba vdihniti med tekmo pa pogledati, čak kaj jaz zdaj počnem, a ne? Kaj so moje naloge in ja. Ker rečemo, ne vem, lahko da si imel trenerja, ko je zahteval, da prihajaš proti žogi zato, da boš pomagal igralcu, ja. Ne, pa imaš pa drugega trenerja, ko se ti dere, ne vem, kaj ti delaš tam, ne, tako. Odpri prostor zato, da bo on lahko igral. Ne. Absolutno, absolutno. Se pravim, zdaj bom dojem primer, naprimer, pri Grabi je bilo ogromno nekega napadanja globine, a ne? In je bilo včasih, bom rekel, tudi na pamet, a ne, je bila kakšna žoga gor, zato, da pač po oduzeti žogi je bila kakšna tudi mogoče na pamet od naših veznih igralcev, da smo mi pač napadali globino. Zdaj, naprimer, pri nas zdaj trenutno na Olimpiji je tega precej manj, ne? To se pravi, ker pač ne želimo zgubljati žogo po cen. In že tukaj je drugače, naprimer. Jaz včasih lahko rečem, zdaj se navadil na nek sistem obravu, po zgubljeni žogi tako avtomatsko začnem napadati globino, a ne? In včasih ne dobim žogo, ki sem jo nam mogoče nabravo dobu, ker je pač so bile drugačne zahteve in potem jaz se tukaj zdaj moram navadati, da mogoče zdaj tukaj ne napadam, da pridem, da odigram in se pravim, ogroman je odvisno tu več igraš s hrbtom, ne, kot si igral, absolutno. Rečemo prej. Ja, ful več. Ja. Se pravi, prihajaš tu med prostor, med zadnjo pa vezno linijo in tudi asistiraš kvalitetno. Ja, ampak moram reči, da tudi v Bravu sem igral ogromno med prostor, ampak sem prihajal z boka v med prostor. In nisem bil, sem bil bolj bočno obrnen, to se pravi, na branilce, tukaj sem pa bil dejansko. Ga imaš pa na hrbtu. Ja, in nekako
Takrat, v tistem trenutku, ko sem na Bravo igral, je bilo to drugače, ne, in se pravim, zato sem se mogel zdaj tukaj počas navaditi. Koliko časa si rabil, rečemo, da si spremenil logiko? Ali se še loviš, glede na to, da zdaj ste s trenerjem, ste nekje koliko, 4 mesece, 3 mesece? Leta, jaz sem zdaj v enem letu zamenil 4 trenerje. Tako da jaz sem se mogel na 3 mesece prilagajati trenerja, ampak lahko rečem, da so nekateri bili dosti podobni med sabo. Lahko rečem, da Savo Milošević, Prosinečki, Parijera imajo določene zadeve, ki imajo zelo podobne, hkrati so si pa zelo različni v nekih drugih. Ampak nekak ta njihov princip je dosti podoben, medtem ko Dino Skender je bil precej drugačen, ne, in moraš se ujeti. Sej, to je kruto, če se ne ujemeš, se bo en drug in boš izpadel, ne, tako da nogomet je kruta stvar, ne, in je konstantno potrebno napredovati in se prilagajati. Mm. Malo gledam, koliko so, imamo še 10 minut do tekme, pa gremo še malo v podaljške. Važi. ok, ne, ker jaz tako gledam, ne, tako, ko se gradi telo, ne, to, kar smo se prej pogovarjali, ne, pač, da telo samo reagira na nek proces treniranja, ko govorimo o kondicijskem delu, ne, je ponavadi, tudi če bomo s kondicijskimi treneri govorili, ne, potrebuje, ne, 2 do 3 cikle, to pomeni leto pa pol praktično, da se už ti navadil na nek resen režim novega treniranja, ne. Zato sem te že prej sprašal, ne, ko greš ti, mislim, ker to mora biti tudi dosti zanimivo, ti iz tretje lige v prvo ligo, v spet v tretjo ligo, ne, telo čist drugače reagira, ne, ker je intenzivnost v tretji ligi drugačna, tempo tudi na tekmah, absolutno, ti ne greš v to, kar reče cifre, ko greš tu v prvi ligi. Absolutno, ja. In je tudi sam trenažni proces drugačen, ker tudi kvaliteta igralcev, soigralcev ti je drugačna, ne. Ja. Je pa zelo podobna zadeva potem, ko si nekdo misli, ja pa kak ne ve, kaj mora teč, pa za kak, ne, pač to je isto, ne, se pravi, uigravanje, prepoznavanje situacij na igrišču, ne, je ključno, da igralec usvoji, ampak je to tudi del automatizacije, ne. Absolutno, absolutno. Ker imam pa občutek, ne, da sta se pa s Sešlerjem letos dobro ulovila, ne, da je pa tist nekak kemija med vama, imam jaz to dober občutek, ja. Ali je to... To je malo drugače kot tisto, kar mi trenerji ustvarjamo. Ne? Ja, jaz moram reči, da ja. Podoben dober odnos sem imel, naprimer, nabral sem imel z Milanom Tučićem. Sva imela res neverjeten. To se pravi, v momentu, potem, ko sva že nekaj časa igrala, sem že točno vedel, kje bo. Ne? In mislim, da v tistem drugem delu sezone sem mu, ne vem, asistiral pri ene 7 golih. Ne? Mm-hmm. Tako da, podobno zdaj s Vitom, moram reči, da se res... Razumeva, v bistvu ne rabiva veliko se pogovarjati, mogoče kdaj s pogledom točno veva, kaj bo kdo naredil, a ne, in jaz upam, da bova še kakšen gol kreirala. Ampak, a vidva tudi izven terena, rečemo, več komunicirata, to me zanima. Pa ja, mislim, sigurno. Mislim, tako, ja, veš, ja. Ono, mislim, generacijsko sta vidva vse na razlika. Ja, ampak moram reči, da kar dosti komunicirava. Ja, ker se mi zdi, da to je... Začutimo se. Jaz težko razložim tudi, da mi je, da, zakaj trenerji zahtevamo, da ste igralci skupaj v garderobi, skupaj na avtobusih, da so skupaj ne vem kosila, te neki team buildingi neformalni in tako. In da je, včasih prav spodbujaš igralce, ne, dej pogovarjate se, ne. Povej, ne, kje ti paše žogomet ali pa ne vem, kaj si ti videl znotraj neke igre, ne, ker mi lahko zgradimo do neke točke, o neki točki naprej pa potem tudi vaša kreativnost. Res, predvsem v tej zadnji tretjini. Jaz mislim, da trener te lahko nekako pripelje do te zadnje tretjine, ampak potem pa v zadnje tretjine je pa kvaliteta individualna igralca in navdih in... Pa neko prepoznavanje. Tako, tudi, ja. Ne? Ker na koncu tudi vi določene situacije se vidite, da trenirate v zadnji tretjini. Ne? Se pravi, da prihajate zelo podobno v situacije, pred gol, a je to strani, a je pa to po sredini igrišča. Ja, ampak na koncu zadnji tretjini jaz še zmeraj pravim, da je to se pravi inteligenca igralca, kvaliteta in nek instinkt, ker pač trener ti lahko pomaga nekaj do 2/3 igrišča, ne, z nekimi izhodi, z nekimi šablonami, ampak potem pa tam je pa že toliko enih igralcev nasprotne ekipe, da je potrebno mogoče malo kanček. Ej, a si imel kdaj trenerja, ko ga nisi razumel, kaj pričakuje od tebe? Imel sem. Velik. Ja, imel sem. Kak si pa funkcioniral, rečemo, do tega, ne? Mislim, Si šel pa vprašal,
ne vem, da, da ne razumeš. Problem je bil, da ima z marsikaterim kateri trenerjem, je bilo težko se tudi pogovarjati, veste, kakšen trener sploh ne želi biti prekomerne komunikacije z igralci. Nekateri trenerji imajo določeno distanco, ne, in zdaj, da bom jaz nekaj spraševal, ne, bo znoro, ne, kaj bi zdaj to je, a ni osnova ponovno te komunikacije? Je, za me je to ključ do vsega, komunikacija, ne, zdaj ja. Pa... Ker z Grabo sem prepričan, da sta komunicirala. Ogromno. Ne? Ogromno, ne? Ogromno, pa verjetno tudi zdaj z Rijero veliko komunicirata. Ogromno. Ne? Ker, ker meni je ravno to se mi zdi, da je ključno, da, da igravc mene razume. In jaz včasih me boli ravno bolj to, ne? Da, da ne vem, se jaz zaderem 2-1 situacija, ne? Pa je igravc ne prepozna. Ne? Ja. In zdaj razlagati in diskutirati. Ne? In zato sem rekel, ker jaz če iz sebe izhajam, ne? Jaz imam zelo... Ne sred treninga, ne, ampak, ali pa ne vem, če je nekaj ključnega, da reč, ko ti jaz vprašam, razumemo, ja, razumemo, ok, potreniramo, okay. Ne, pa priješ pa v prvo situacijo, pa nam je se levo od desno. Ja, to je normalno, ja, ampak, naprimer, jaz osebno, če že, jaz imam zelo rad natančna navodila, to se pravi, sploh v fazi branjenja, ne, ker se mi zdi, recimo, da faza napada, vsi hočemo napadati, ne, in pač sej, to se bomo že... To se bo že poštimal nekako, ampak nekak v fazi obrambe sem pač nekak pobudnik, da se mora točno vedeti, dokaj počne, ne? Ker hitar je konfuzija. Mm-hmm. In mogoče marsikdo bi mislil, Nukić, jah, on pa faza obrambe, ampak moram reči, da predvsem na Bravotu smo imeli pri Dejanu res zelo detaljne stvari, kako se branimo, kdo tam stop van, kdo zapre. In meni je to zelo pomagalo. Ker potem dejansko ti veš, da bo tvoj soigralc to naredil, da boš ti to naredil in ko to daš vse skup, smo mi ena homogena ekipa in smo sposobni igrati proti vsakomar. In tudi, ko zgostiš ta prostor okrog tako, žoge, ja. Je potem pač večja vrednost, da jo dobiš, ne? Ja, to se pravi. Je pa res, da na Bravo smo bili, v dosti tekom smo bili v podrejenem porožanju, smo se branili, zdaj na Olimpiji se branimo nekako žogo, hočemo imeti žogo čim več v svoji posesti, da pač onemogočimo čas nasprotniku, ampak tudi ogromno delamo na temu, no, to se pravi, kako se braniti, kako delati pressing, ne, tako da zame zelo pomemben del, ne, meni kot igralcu zelo pomaga to. Če pa kako ti, rečemo, doživljaš ta prvi protipritis, se pravi, po izgubljeni žogi, ko si gor v tretji coni, ne, ja. Se pravi, pred nasprotnikom v golu je tep naravno to, da takoj ljubi žogo, meni pa, osebno, pa da vlečeš, a si ti rabu, ne vem, nekaj časa, da si usvojil to. Se pravim, verjetno je drugače, ko igraš v ekipi kot je Olimpija, ne, ker pač dejansko si v 90% tekem ti nekako, ti si tak, ki provocira napake nasprotnika in ti si tak, moraš zmagati, ti si tak, pač, si pod pritiskom in takrat v takih ekipah se mi zdi normalno in edino prav, da se gre takoj v to se pravi proti pritiska. Ne. Ampak v kakšnih drugih ekipah, kjer si ti dejansko v podrejenem položaju, kjer čakaš svojo priložnost, mogoče ni, ne, čisto odvisno od trenerja, ne, ampak... Koliko pa zdaj ti doživljaš to, rečemo, se pravi, ker to je meni tudi fascinantno, ne? Se pravi, tiste ekipe, ko zelo radi igrajo ta protipritis, so ponavadi za neke pol protinapade dosti odprte, ne? Ja. Ali imajo pa težave, ali pa imajo težave, se pravi, se brani tu prvi coni, se pravi, se postaviti od zadi, biti potrpežljivi, ker si navajen ves čas, da loviš, ne? Ja. Kak pa, rečemo, ti doživljaš pol to, ko moraš prihajati nazaj, rečemo, v prvo cono, ja. Ker tudi zdaj modern fuzbal je zdaj trend, ne, da napadalci ne te več stali gor na sredini, ne, ampak zdaj se spuščate nazaj tudi do 35-30 metrov od svojega gola, ne, ko prihajate tu na zadnjega veznega pa tako. Ma jaz s tem nimam težav, kar se mora, se pač mora in obravo sem imel, recimo, če že potegnem črto, obravo sem imel ogromen enih defenzivnih vlog, ki sem igral, to se pravi kot neko to, desetko, igrali smo z vingeri na noter, to se pravi na noter, nismo igrali široko in moram reči, da sem imel ogromen obrambnih nalog in sem se tam, rečemo, zelo navadil, da pač je fuzbal v obe smeri, ne, in to je ena lepa lekcija, no, in bravo, to sem se ogromno naučil, ne. V glavnem, zdaj, daj mi reči, si zdaj kot starejši igralec, ali pa ne vem, zdaj ko, glede na zadnje dve izkušnje,
bi ti rekel, ne vem, igralcu, ne bod neumen, če ne razumeš, kaj trener sprašuje, pej do njega, pa se pogovarta. Jaz sem itak pobudnik tega, da je komunikacija osnova in apsolutno, treba se pogovarjati, treba je pač sprejeti mnenje in ga tudi dati, a ne? Zdaj pa je tukaj sta vedno dva. Ne? In, jaz lahko rečem, da sem bil doskrat tu v poziciji, kjer mogoče nisem imel dostopa do trenerja oziroma pač ne bi mogoče dosegel ničesar, mogoče bi moja situacija bila samo še hujša. Ne? A, to je bila tvoja lastna ocena? Ali... To je bila moja ocena, ja. Zdaj ne moram reči, da je bila pravilna, ampak nekako sem pa doživel sploh v zadnjem času, no, da pač vsi trenerji, ki lahko rečem, da so mi ogromen dal, so bili zelo dostopni, so se ogromno pogovarjali z igralci, ne samo o nogometu, tudi o življenju. In jaz mislim, da je to ključ pri odnosu trener in trener igralc, na koncu smo prvo ljudje poslušali nogometaši oziroma trenerji. Tako da jaz trenerja smatram, da ga moraš začutiti tudi na drugem nivoju, to se pa ne samo kot trener, ampak kot osebo, ker potem veš, da boš ti za to osebo vse naredil in da ta oseba bo tudi tebi vedno pomagala in da ti zaupa. Tako da je zelo specifičen ta pač odnos trener-igravci in jaz ga smatram za zelo pomembnega in mogoče se v določenih fazah mojega razvoja oziroma tega nisem zavedel oziroma tudi nisem imel takih trenerjev, no iskreno. Ja, pač višji nivo, ko je, verjetno tudi to dela razliko, tako, tako kot igralce, ne, to pa čisto pol trenerje, ne. Dej zdaj mi en nasvet, no, se pravi, ti kot napadalc, ne, kje se ne išče točka, da boš najlažje dal gol? To je pa vprašanje za milijon dolarjev. Vem, ampak zdaj, tudi ko gledaš, ne vem, sam ta instat, ne, verjetno, ti da izpisek, kje vse si strelal na gol, ne? Ja. In potem imaš tam verjetno zadetka. Ja, 0,03, ja. 0,01, 0,05. Zdaj, ko potegnem pač črto pred do vseh teh pozicij, ki sem igral, ne? Igral sem, lahko rečem, od vseh pozicij v vezni liniji in v napadu. Lahko rečem, da zame osebno je številka 9 ena mogoče najtežja pozicija. Osebno, glede na to, da sem igral veliko pozicij, ker ti dejansko si zelo odrezan od neke igre, nimaš veliko kontakta z žogo, to se pravi, če daš gol, si pač super, si heroj, če ga ne daš, te pa vprašajo, kje si pa ti bil, si se nisi dotaknil žoge. Ne? Vedno se obrnem s hrbtom proti golu, vedno dobivaš udarce s hrbta, vedno si v med prostoru, kjer je najbolj losko, to se pravi, nimaš enega, če igraš na krilu, imaš eno stran varno, a ne? Ker je pač out. A ne? In, moram reči, da kot napadalec je pač dejstvo, da moraš iskati svoj prostor, da moraš biti potrpežljiv, da moraš biti skoncentriran. Dostkrat se zgodi, da pač, ker nisi aktiven v igri, da mogoče nisi skoncentriran, da misli ti gre v nekam, ker ne bi smele biti. A ne? In je pač dejstvo, da moraš biti skoncentriran, ker una šansa ena, ki jo boš imel, ali boš dal gol, ali ga pa pač ne boš dal. Ne? Iz kjere razdalje si ti največ golo dal? Ja, jaz mislim vsem, da pač, ja, 16 moraš biti, ne? Na pet, ne? Na v kur penala, ne? Ja, tam je najboljš, ne? Čeprav se pravim, če pogledaš, jaz vsem imam rad napadalce, ki so pač aktivni v igri, ki tudi včasih mogoče zapusti svoj prostor, pač in ga s tem sprosti nekomu drugemu, ki potem napade ta prostor. Ti se to sem nehal vprašati, ne? Ja. Prej si rekel, ne, da obravo si mogel dost napadati globino, ne? Tako je. Zdaj, ideja vsakega trenerja je, da ima igralca čim večkrat obrnega, da gleda nasprotnikov. Tako je. Se pravi, zdaj, ko ti, če si prej igral velik naprej, ne, ali pa utekel v ta prazen prostor za neko zadnjo linijo, kjer ja. Graba zahteva, ne, pa če gledaš zdaj, ko igraš pri barijeri v Olimpiji velik s hrtom, se pravi, igraš to prvo žogo, ki jo boš igral povratno. Povratno. A pol vsem prihajaš dovoljkrat, rečemo, v kazenski prostor, da si naprej obrnen, ali ti tu dela, ali imaš občutek, da si manjkrat? Iskreno mislim, da sem manjkrat in bi si želel večkrat. Ampak to je, zato je tudi potreben čas, a ne? Ker to so vse na avtomatizmi. Na mojo odloženo žogo, napad globine in potem, da mi dejansko dajo žogo. Ampak... Aha, se pravi, imaš občutek, da še ne napadeš takoj, da bi lahko tu hitreje reagiral, kaj?
imam občutek, da mogoče napadam, ampak nimamo še, bom rekel, nismo še na tem nivoju, da bi prepoznali te situacije, da bi dejansko prvo žogo po odloženi takoj vsi napadali, oziroma da bi me videli, ko napadam, da jo dobim, da lahko grem, to se pravi direkt, da sem obrnen na s telesom proti golu. Ker osnovna ideja je, da ti, ko prihajaš ven, da zlomiš to zadnjo linijo, tako, ne, da se ostane vzadi prostor. Dela neki tako, prostor, v katerega boš potem ali ti ali nekdo drug teko, ampak načeloma boš v drugi ali po tretji fazi, tako, boš pa ti proti golu obrnen, kjer je nek prostor, da ga zabijaš. Iskreno, jaz bi si želel več, ampak se pravim, to pomeni, da moram jaz več ponovitev delati, ker pač več, ko bom jaz delal ponovitev, več bo situacij, ki bo za to zaprepoznati in več žog bom dobil. Ne. Ti si drač desničar, ne? Ja. Pač, prav zanimivo mi je bilo, ko sem gledal zdaj tvoje gole, ne? Večinoma je daš z levo. Ne? Z levo noge, ja. Ja, kad dribla z desno, pa si jo povlečeš na levo, penale strelaš pa z desno. Z desno. Če pa mogoče bom zdaj zamenil. Ne, jaz, več golov sem dal sigurno z levo noge. Ker jaz sem nekako operiral, sem levo nogo, to se je prav križne vezi na levi nogi, in nekako potem kompenziraš in to se pravi, desna noga mi je lahko rečem stojno močnejša in nekako bolj se počutam, ko stopam z desno nogo pred udarcem in se pravim, nekako močnejše se počutam, ko pa moram pa z levo, nekako vedno je ta noga malo tako v deficitu, no, ker je pač bila operirana. Zdaj, tako, en moment sam bom razkril, ne, ker jaz imam bolj občutek, da ti z desno, ko driblaš, ti je lažje v levo iti, ne, v dribling. Lažje se dam za nogo. To je to. Ja. In pol jo imaš na levi. Na levi. In pol takrat pač, lahko pa tudi rečem, da ko sem bil mlajši, takrat je bil, rečemo, jaz se spomnim, za Barcelona je bil takrat Rivaldo in on je bil levičar. In jaz sem pač hotel to z levo znati igrati. In sem igral non-stop z levo, sem treniral nimaš levo. Nimaš velike razlike, ne, po ne. Kvalitete leve, ne. Desne noge. Ne. Zelo podobna udarca imaš, ne. Lahko rečem, da se pravim, kot strelam z levo nogo, se tudi mogoče malo bolj skoncentriram. Bolj z občutkom udaram, z desna je močnejša in si želiš valjda dati čim močnejši udarc in več kontrole mogoče v levi nogi. Ne. Si pa bolj nepredvidljiv zaradi tega. Verjetno, absolutno, ne? Sigurno za branilca težje, ker ponavadi on se pripravlja, taj desničar bo šel na desno, ampak jaz grem lahko in levo in desno. Ne. Penale, rad strelaš? O, zelo. Ja, zdaj smo že kar nekaj v podaljšku tudi. Ne? Zelo. Zelo rad strelam penale. Tekaj jezik, kdo drug vzame žogo? Niti ne, no, letos mogoče sem pač zgrešil ti penal v Sežani in potem normalno je, da si želijo to drugi probati, ne, kar je normalno. Imate tudi dogovor tak ali je to? Ma v bistvu jaz sem prepustil, potem sem jaz prepustil penal, sem pač v zahvalo, ker mi je ekipa, ko sem zgrešil penal, to se pravi proti Sežani, so tudi vsi insistirali, da naprej še strelam, ne, in sem potem zadel gol proti Gorici. In nekako zahvalo sem prepustil potem naslednji penal svojih igralcev, ker pač sem čutil to podporo in zakaj ne bi jaz vrnil tudi njim nekaj. Ne? Se pravi, da si del vsega skupaj. Ma ja, mislim, ko je taka dobra zgodba, je predvsem treba biti timski igralca, ne, na koncu. Vsi se borimo za en cilj, naš cilj je leto zelo jasen in če bomo vsi taki, če bomo vsi prispevali na ta ekipi, bomo tudi močnejši in to je ključno, jaz mislim, da ekipa in odnosi so zelo pomembni. Pa čutiš ti odgovornost kot starejši igralec tudi, da svetuješ mlajšim, pa da jih vodiš, ali prepuščaš to, da se sami odločijo, če prihaja k tebi, pa te povprašajo za kaj? Mislim, jaz nikoli nisem maral tudi starejši igralec nek prevelik pritisk oziroma preveliko svetenje. Tudi zato jaz mogoče tem mlajšim ne pametujem preveč. Ne. Sej, ko začutijo, da rabijo, pridejo pa pač vprašajo oziroma se pogovorimo. Zdaj, če pa ti konstantno se postavljaš pa pritiskaš na njih, jaz mislim, da to ni v redu, no, tako da jaz ne težim. No. Je, kdo kdaj je od trenerjev prišel pa je rekel, da je malo pogled na tega le, tule mladca, divjega. Ma, niti ne. No, pel ga na eno kavo pa se malo pogovorta. Pa sej sem jaz to sam prepoznal. Jaz moram reči, da se ogromno družim s temi mlajšimi, no, ker pač so mi zanimivi, no, mrske slišiš smešen, kad se nasmeješ, tako da ni tako, da se družim sam starejšimi. Dostka tudi ševo grem igrati v mlajšo skupino, tako da malo vidim, kaj se kaj pri njih dogaja. No, jaz mislim, da je to zelo pomembno, da nismo ločeni neke bloke, da smo pač povezani, to se pravi vsi mladi, starejši, da smo vsi nekak del enotne družbe. No. Če, koliko še načrtuješ igrati, da mi reči, glede na to, da koliko zgledaš, koliko si fit, koliko lahko tečeš,
Iskreno ne vem, ne vem. Jaz sem nekako zdaj sem podpisal novo triletno pogodbo, to se pravi, star bom 35 takrat. Pa še tri, pa je to to, ne? Ne vem, ne vem, ne vem. Nekako sem smatral, da bom pač zaključil z Olimpijo, ne? Da pač bom ta tri leta še igral, pa da bom zaključil, ampak ne vem, bomo videli. Tudi nekako z Olimpijo sem se na ta način tudi pogovarjal, da bi ostal po tem v klubu, smo se zmenili, da bi ostal kot nek funkcionar kluba, ne? Zdaj pa, bomo videli. Če že, če kaj čutiš na telesu, da se dlje časa rabi za regeneracijo, dobro, zdaj, če te ob 6 zjutraj otroci zbudijo, pol verjetno, ja, ne? Zadnje tako, kot drugače. Moram reči, da se zelo dobro počutam, tako fizično. Mogoče je tudi boljš, kot sem bil kdaj, ko sem bil mlajši, ne? Ker dejansko so okoliščine okoli mene veliko bolj profesionalne, veliko bolj se pač posvečamo neki preventivi, to se pravi zdravju, regeneraciji. Jaz se s tem lahko rečem, dobršen del moje kariere, s tem nisem nič ukvarjal. Ker pač sem bil v takih klubih, ker to ni bilo, no. Tako da, mogoče en dan kasneje rabeš, kakor, ki si, ne vem, star 20, ampak... Mislim, se pozna že kaj, tako, imaš občutek. Pah, trenutno mogoče še ne, ampak razumem pa ljudi, ker pri 35 rečejo, da se pa pozna, ampak trenutno lahko rečem, da se že res dobro počutam, no. V eni izjavi sem enkrat rekel, da najrajš imaš, ko je ritem, sreda, sobota, sreda, sobota, tako ko je za letale ja, teden, ko mi dva snemamo. Ne? Res je. Zakaj? Zato, da se čim manj trenira. Ne treniraš rad, ali kaj? Ne, na primer, zelo treniram rad, zelo rad igram nogomet. To se pravi, ne, iskreno pa ne maram, ko je pas vaja. Ko je pas vaja, ko so stožci, ko moram pas vaja, ker me noben ne pokriva, ker je to čist. Priznam, da sem zelo slab na teh vajah, ampak potem, ko je pa igra, ko je pa vse nekaj povezan s tem, z neko igro, z neko zmago, sem pa maksimalen. Ampak... Je pa pol vse ena, igraš ena na ena ali enajst na enajst? Je vse. Če je pa pas brez nekih, tako sem pa pač sigurno malo bolj sproščen, nisem zapet, koliko verjeten v igrah. Če pa si, imaš občutek, da si isto rad zmagoval pri 6 letih? Skos. Skos. Si bil se pripravljen tudi step za, za zmago. Absolutno. In dan danes zelo rad zmagam, ne maram zgubla. Če pa ti vidiš, rečemo, v garderobi razliko med igravci, tisti, ki se pridejo sam igrati, pa tisti, ko pridejo malo tekmovati, pa tisti, ko pridejo zmagovati. A, začud se to, ja. S kom se najrajš družiš? Od teh treh tipov? Pa jaz moram reči, da se rad sigurno družim. Poskušam se z vsemi biti v kontaktu, ker jaz mislim, da je to zelo pomembno, ampak sigurno imam rad rajši te, ki so malo bolj zapeti, ki potem mi imamo neke pač zafrkancije, ki se potem pač zbadamo ali pa karkoli, tako da je neka napetost, ne? Tako da sigurno rad imam te zmagovalce. No. Če pa pred treningom, po treningu imate vi kakje te govna pa ostale igre, ko jih igrate tako zato, da... Ja, da, to mlajši igrajo, te so igrali dosta govno pa to. Jaz moram reči, da moja generacija, mi nismo te igre igrali, mi smo imeli druge igre in včasih se jim pridružujem, ampak ne moram se poistovetiti, ker ni to moja igra iz mladosti in potem... Kaj pa ti najraš igral pa? Pa mi smo igrali marsikej, mislim, mi smo igrali tenis, Viktorije, to se pravi marsikej, no, tenis največ, no. Nogometni tenis. To pa rad igraš še? To pa ja. Ja, in tu ne, tudi ne zgubiš, ali kaj? Tu zelo, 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 zelo nerad zgubim. A zbiraš partnerja? Ko, da mora... Naprimer, s Svitom bi rad v paru igral. Naprimer, Svitom bi bila po moje dober par v tenisu. To lahko naredite izziv. Ja, Svitom bi bil... Moje bila dober duet, no. Okay. Čaj, glede starosti pa brez zamere, ne, se vem, da si še vedno v najboljših letih, ja. Ne, da ne opomote, ampak... Pa občutiš, da ti keže pa sama hitrost upada, ker ponavadi tam vrh je nekje 26-27 let, pa ponavadi začne malo na hitrosti telo upadati. Hitrost ne vem, ker pač po parametrih, ko jih spremljam, pač, ker me zanima, naprej, koliko razvijam hitrost, ja. Lahko rečem, da... Kake hitrosti zdaj ti razvijaš? Pa v bistvu zadnjo tekmo sem tekel glih včeri, mislim, da 31.9. Ok. Tako da, pol, ko pogledam na ostale igralce, ne vidim deficita, ne, ker pač... Kdo je pa zdaj najhitrejši v ekipi? Pa, ne vem, ampak mislim, da je...
tako nekega izrazitega šprinterja. Mogoče ta Portugalc Samuel Pedro, mislim, da je on, ampak drugače smo, drugače ne verjamem, da je kdo hitrejši precej, ali pa mislim, da je tudi Timi dost hiter, no, ko razvije hitrost. No. Timi mogoče, ja. Ampak tudi ne zgleda šprintera, ne. Mislim, da Samuel Pedro mogoče. Ne. On pa še rad hodi v fitness, ne? Ja, on zelo rad hodi. Se mu ne boš pridružil. Ne, ne, ne. So prevelike kile za, te, ne, za tebe. Ne, jaz, mi jaz se njemu pridružam na kakšni kavici. Na kavi, ja, pa, ja, pa na kakvi fitnessu diskusiji. Se ga pa kar izogibam, ja. Ja, a ja se ga? Ja, ko on ima te kilaže, on res, res je močan, tako da. Če, koliko je pa pol z njim v duelu biti? Ma dobro, to ga naložim. To ga naložiš, pa okej. Okay. Kater ti je najbolj neugoden štoper v ligi? Jo, ta pa je dobra. Mitja Križan. Ja, zakaj? Zato, ko te pozna, ko ste skrat igrala? Ja, so, ko je bil napadalc. Aha. Mitja je z mano igral, igrala so skupaj v napadu. In jaz rečem, da on kot napadalc siguran pozna neke stvari gibanja napadalcev. Poleg tega je zelo, zelo hiter in fizično močen. In dejansko proti njemu res je zelo težko, ker pač moraš res biti v maksimalni svoji pripravljenosti, da nekaj narediš, spoh ena na ena. To se pravi, če mu narediš finto in ga predriblaš, je on tako hiter, da se nekako pobere in pride nazaj. In v duelu je močen, visok, tako da za me osebno je on sigurno en najboljši štoper v ligi. Imaš kako ekipo, proti kateri najrajši igraš, ko ti najbolj padajo goli? Domžale. Res, imaš... Mislim, da sem dobro pri Domžalah v zadnjih letih največ golov. No? Te statistike nisem. Po moje, no. Se pravi, takrat, ko prije Domžale, že en večer prej narediš. Ne, to oni govorijo. Da že tako narediš pa. Ne, mislim... Ne moram reči, da sem na njih kar kol ali pa da bi si gledal, ampak dejansko, če pogledam statistično, sem v zadnjih mogoče 3-4 letih največ golov dol v Domžalam, po mojem. Pa miš, da je psihološko tudi zdaj tako? Ni. Ne, to jaz mislim, da je to zelo naključeno, iskreno. Okay. Se pravi, ni to, da bi se... Ne. Da bi rekel, o, zdaj pa ta, to bomo težko dobili, ali pa nikoli ne dan gola, ali pa na tem štadionu nikoli ne dan gola. Mislim, sigurno so nekateri štadion, nekaterih nerad igrama, ne, tako da, ampak to je čisto relativno. Pol vraževerje nimaš ti? Ne, niti ima. Tudi rutine pred tekmo ne, nimaš neke posebne? Nič. Ja, se ne obremenjujem s temi stvarmi. No. Ja. Pa kaj pa rad počneš pred tekmo, če ni skrivnost? Si v družbi, se pogovarjaš ali si bolj zase? Ja, sigurno. Kaj eni nabijajo pol slušalke gor, pa... Jaz grem rad s kakšnim soigralcem, mogoče kakšno kavico pred tekmo, to se krat, pogovarjamo se mogoče čisto o drugih stvarih, ne o tekmi. Ne maram preveč se pogovarjati o teh zadevah, ker vsem smatram, da si moraš narediti, nekako se razbremeniti, da si potem čist na tekmi, imaš čisto glavo, ker če ti dejansko konstantno poslušaš o teh stvarih, dejansko rate jo lahko obremenjujoče. Kaj pa v garderobi, preden greš na ogrevanje, že imaš kaj? Ne, nič nobenih. Tudi vizualiziraš ne nikoli, ne vem, gole ali pa kaj taj? Ne, si pa mogoče, glede nasprotnika v glavi, zamislim mogoče, kje bi lahko jaz iskal svoj prostor, kje bi, kateri branilc, včasih se bolj osredotočam na določenega branilca, na določenega igralca, če vidim, da recimo na Bravotu, če je Mitja bolj levo, jaz pač grem malo bolj desno, ne. Se ga malo izogneš. Ja, poskušam, ne. Pa je to že prej na treningih razmišljaš, ali je to še polno na zadnja priprava? Ja, zadnja priprava, no. Kaj pa za golmane, imaš tudi kakje posebne? Pah, moram reči, da ne. Ni. Ne. Ti veš, da moraš dolgi kot. Neobranljivo zadeti in to je to. Ne, vse nje. Mala mrežica, velika mrežica, sam da je v golo. Čeprav te zdaj trenutno, na primer, Vidovšku na treningu, moraš udariti nerealno žogo, da daš gol. Moraš udariti maksimalno močno, pa mala mrežica, da mu daš pa gol. Pa natančno, da. To je že skoraj, da zelo težko dati gol, ne. Ja, sej, so ga zdaj tudi repko poklicali, tako da. Ej, verjetno zasluženo. Absolutno. Ne? Absolutno. To, kar on letos dela, to je dejansko nadušujoče in lahko rečem, da je zelo pomemben del naše. Se pravi, zdaj, če bi volil na ovo ekipo, prvo bi njega si vzel. Absolutno. Jaz mislim, da on... Pa vse ostale, pa svita.
Ja, svit bo mogel še kakšen gol dati. Ne, kakšno podajo mi dati. Okay. Prej si čisto zaključko, biti še ene, dve stvari samo vprašano, da pa res zaključimo tale oddajo smo v drugem podaljšku že, da ne bomo mogoče v penale prišla. Dej mi reči, rekel si prej, ne, da se z Olimpijo si se že pogovarjal, da bi ostal v kakji vlogi kot funkcionar. Kaj te zanima, rečemo? Te zanima ostati v nogometu tako generalno ali imaš že neko specifično idejo, kaj bi ti mogoče lahko počel? Za razliko od mogoče večino nogometašov, mene ni strah konca karijere, ker jaz lahko rečem, da sem že mrzke počel in vem, da je ogromen še drugih poti, da ni samo nogometa. Ne. Sem pač, dokaj mlad sem tudi šel delati te trenerske, to se pravi licence, mislim, da si mi tudi ti na eni bil predavatelj. Na CEO smo se zagotovili. Se, ja, se spomnim, se spomnim. Tudi B sem naredil. Si tudi mislil, kva ta govori. Ma ne, jaz moram reči, da jaz sem šel okay iz radovednosti, ker pač me je zanimalo, kako trenerji razmišljati. Si bil na Brdu gor? Ja. Ja, okay, ja. Kora sem bil na CEO pa na B-ju. Ampak zdaj, ko pač pogledam malo bolj, zdaj v zadnjem času sem imel stika z res dobrimi trenerji in zelo, bom rekel, eminentnimi igralci, kot so bili Savo Milošević, Albert Riera, Robert Prosenečki. In ko vidim, kaj vse ta posel, ne, zahteva, lahko rečem, da v tem trenutku mogoče se ne vidim kot trenera, ne. Ker sem pa zmer mogoče, glede na to, da sem študiral ekonomijo, me je bolj zanimalo, to se pravi, funkcioniranje kluba. To se pravi, na kakšen način. Jaz mislim, da imamo v Sloveniji ogromen težav, to se pravi, s tem delom, poslovnim delom nogometni klubi. Mislim, da je tukaj ogromen zadelati in tukaj mislim, da bi se lahko videl v prihodnosti in Olimpija je tudi zaenkrat izrazila željo, da bi pač mogoče po karieri se usmeril v te zadeve in mislim, da je tukaj za ogromen za narediti na splošno, ne samo v klubih, ampak tudi na splošno, v celotni ligi, tako da bi mi bil to kar izjivno. Se pravi, boš pol z Olimpije na NZS, da boš pomagal. Ne, to celi, nisem jaz rekel, to si ti rekel. Da boš celi Sloveniji pomagal, da se malo bolj organiziral v tem delu. Pa ne organiziram, se pravim, jaz mislim, da je ogromno enih zadev, ker se pač lahko poboljšamo, se tudi vidimo, da nogomet napreduje iz dneva v dan, tako da tudi mi moramo na drugih področjih pač napredovati, če hočemo biti blizu tujini, ker pač dejstvo je, da lahko bolje in da pač, če bomo hoteli v prihodnosti karkoli, bomo tudi mogli na tem delati. Bo tudi ta del mogel, ja, biti podela, ne, zagotovo. Ker, ja, absolutno, če tudi nogometno ne bomo mogli napredovati, če pač nas ta del ne spremlja, tako da dejstvo je, da to je. Pa računaš, da se boš moral tu pol izobraževati tudi dodatno? Absolutno. Se pravim, jaz sem že zdaj aktiven, mene ogroman stvari izven nogometa zanima, tako da ni samo nogomet. Lahko rečem, da od mejhnega me je vedno zanimalo ogroman stvari, tako da nisem bil samo osko usmerjen v nogometa. Ne. Tako da študiral sem nekako to smer, tudi nameravam nadaljevati študij po koncu karijere, to se pravi na magisteriji. Tako da se želim izobraževati, želim napredovati, bom pa videl, kam me bo to pripeljalo. Uh-huh. Dve standardne vprašanje imam čist na konc. Ne. Kaj bi svetoval dan s tem mladim igralcem? Glede na svoje lastne izkušnje. Zdaj, lahko tudi moja sam, pot. Lahko tudi sam sebi svetuješ za, ja, nazaj, veš. Moja pot, jaz jo ne bi svetoval nobeno. Jaz bi vsem. Ja, mislim, iz vidika, koliko je bilo vse to težko, ne? Koliko je bilo odrekanja, koliko je bilo enega zavračanja, koliko je bilo težko psihološko, to se pravi, zdržati vse to in ne obupati na koncu. Tako da, jaz še dam podatek, jaz sem pri 28 letih podpisal prvo profesionalno pogodbo. Pri 28 letih. Danes fantje podpisujejo pri 14, a ne, 15. Moj nasvet je, da pač uživajo nogometu, da pač nogomet ti lahko ogromen stvari da, tako da naj ne gledaj nogomet samo kot kako bojo zaslužili velik denarja. Pač, jaz sem najboljše igre in jaz sem začel napredovati, ko sem pač ves ta pritisk umaknil od sebe in sem si želel samo, da uživam v nogometu in da pač vsak dan, ki ga igram, je privilegij. In tudi danes se tega držim in je ogromen drugih lepih stvari v življenju, ni samo nogomet, tako da treba je dati vse od sebe, probati vse, kar lahko narediš, ampak na koncu
je ogromno enih dejavnikov, ki pač vplivajo na to in to je to. Mm-hmm. Ne, pač, ko sem rekel, ne, da skomentiram, ne da bi privoščil komakoli, da ima tako življenjsko pot kot ti, ampak sem pa prepričan, da vse te izzive, ki si jih ti doživel, ne, so tebe toliko definirali v neki osebni rasti, ker na koncu, to sem pa prepričan, da samo, ko boš imel ti problem in ko ga boš rešil sam, kako si jih ti veliko mogo rešovati. Takrat si najmočnejši. Tako, takrat pač največ zrasteš tudi kot oseba, pa tudi absolutno. Tvoja lastna samopodoba se pač precej spreminja. Ne? Absolutno. Pravim, vsaka ta izkušnja je mene naredila močnejšega. Sem se ogromno stvari naučil, tudi mogoče zdele, ko igram na Olimpiji, ko lahko rečem, da sem na nekem vrhuncu svoje karijere, če zame je to vrhunca. Ne? Zame je bilo zmer igranje za Olimpijo prioriteta številka ena. Tako da, lahko rečem, da vse te izkušnje za nazaj mi pomagajo, ker v določenih situacijah znamo odreagirati pravilno. To se pravi, življenje me je naučil, kako da reagiram in ves ta moj trud se je mogoče zdele pokazal v Olimpiji. In Olimpija je pač nagrada za vse to, kar je sem šel čez. Bomo videli, kam bo to še naprej pripeljalo. Zdaj, glede na to, da si tudi oče, ne? Ja. Pa verjetno greš daj tudi mim kakega igrišča, ko so kaki mali, ko igrajo, ne? Kaj bi pa staršem svetoval? To je pa ena tema, ker doskrat se pogovarjam s svojim, so pač svoji igralci, da pustijo svojim otrokom, da bojo otroci, da uživajo v nogometu, da ne živijo svoje sanje čez otroka in če njim ni uspelo v nogometu, naj potem ne težijo svojim otroku, da pač on mora. To je njegova odločitev in pač dejstvo je, da je to prvo, to je v osnovi samo igra, ki potem lahko zraste v nekaj več in ne se otroci igrajo nogomet. To je moje sporočilo. Ker, kolikor sem jaz razumel iz tega najnega pogovora, ne, si imel ti zelo tak čustven, dober support od doma, ni pa nihče pričakoval, da boš pa ti vrhunski igralec. Jaz sem imel doma, lahko rečem, mislim tudi dan danes čudovite starše, ker so mi pač, lahko rečem, da so bili mogoče zelo napredni v tem času, da so pač v kljub njihovi težki situaciji, so se oni zavedali vsega in so me vedno pravilno usmerjali in razumeli moje in stiske in sigurno pozitivne stvari in so mi pustili, da pač sem otrok, da uživam v nogometu, nikoli nobenega pritiska od doma, vedno zgolj samo razumevanje in sem ponosen in vesel, da imam take starše. Okay. Ja. Upam, da si uživo. Sem, super je bilo. Upam, da malo drugače, pa da je približno tako, da ti ni ura bila huda sedeti tule. Ne, jaz mislim, da in vi in nasplošno pač ljudje, ki se s tem ukvarjate zdaj v zadnjem času, da delate ogromno uslugo nogometu. Ne? Pač dejstvo je, da je bilo tega zelo malo v mojih časih, mlajših. Ne? In mislim, da pogovor je bil zelo omejen. Zdaj pa dejstvo je, da se moramo pogovarjati, da moramo izmenjevati mišljenja. Pač, in to je ključno. Včasih se mi zdi, da se v Sloveniji samo lepo govoriči, da se lepo ve ničesar direktno, ker se pač je vedno nek strah, kaj bo kdo rekel. Ampak dejstvo je, da moramo sprejeti kritike in jih moramo dajati. Ne? Ker tako sam lahko napredujemo. Če bomo samo lepo govorili in zavijali v celofan, ne bomo nič rešali. In, čim več takih pogovorov. Ok. Ej, bolj ti hvala, da si bil moj gost. Ja. Še enkrat bi se tu zahvalil Porsche Verovškovi za in Kuprinmo salono, da so nas sprejeli v svoj prostor. Vi pa prosim še enkrat delite, sledite in se kmalo vidimo z novimi gosti. Kdo pa je nasleden? To je pa skrivnost. Lepo zdrav.